Merlacchino, il mio cuorigno, tvoio jachtigno, povabene. Draghi Merlac, bella jacco me povabi, sem reven fanta, dopustre srabim. Draghi Merlac, ne povabi me titi, masirao bom noge i nosil smeti. Merlac, bova pila, drago se devito, hejteri lahko poližejo na makito. Sanske ženske, mata je razbedna. Draghi Merlac, mi dva sva bez frenda. Začel si s kripto in danes jahto maš, zaslužil hitro, kot da si mafijaš. A ja sem na soci in na morje grem v kat, daj povabi me na jahto, brat. Merlac, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj, dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Merlac, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj, dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Draghi Merlac, bella jachto me povabi, sem reven fanta, dopustre srabim. Draghi Merlac, ne povabi me titi, masirao bom noge i nosil smeti. Merlac, bova pila, drago se devito, hejteri lahko poližejo na makito. Sanske ženske, mata je razbedna. Draghi Merlac, mi dva sva bez frenda. Če si boš želel, ti bom urejal sramne dlake, skuham ti vse od golaža pa do musake. Ti vlagal boš v kripto, jaz vlagal zelenjavo, povabi me na jachto, če želi zabavo pravo. Merlac, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj, dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Merlac, ne bit bedak in me povabi hitro zdaj, dožuramo, porivamo, imamo se razfajn. Draghi Merlac, bella jachto me povabi, sem reven fanta, dopustre srabim. Draghi Merlac, daj povabi me titi, masirao bom noge i nosil smeti. Merlac, bova pila, drago se devito, hejteri lahko poližejo na makito. Sanske ženske, mata je razbedna. Draghi Merlac, mi dva sva bez frenda. Pa kva si ti mal noir? Ona neće s pijace, ona želi original. Voli skupa kola, voli te kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. Ona sija mi u mraku, crna ko Maroko je. Kako sija mi u mraku, kad crna ko Maroko je. Jebote, mala je otro Černobil, a ja želim samo da je kući vodim. Što sam rekao Černobil? Ujebote, mislio sam... Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli te kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. I bacaj pare sad, jer živim stole sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim stole sad. Kupit ću ju i Gucci i neki zlatni set. Ona je živa vatra, skupa kod baj. Kupio, ja sam jahtu, grmi kao zmaj. Ona je princeza moja, ne smrdi mi na luk. I kad bude stara, kupit ću joj kuk. Aha. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Kupit ću ju i Gucci i neki zlatni set. Ona neće spijat sve, ona želi original. Voli skupa kola, voli taj kriminal. Neka sija zlato, Gucci i Armani. Samo nek se pije, pare lete po kafani. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Ja volim ovu malu, neka čuje cijeli grad. I bacaj pare sad, jer živim skoro sad. Kupit ću joj Gucci i neki zlatni set. Ali ona mi je
A danas nastupamo skupa i kiste hejteri. Jesi bauk, ona vuk, kada me se dali, vrti mi se manta. Na neće BMW, ja želi sa mnom dete. I zakaramo ti, ha, zakaramo ti. Ajmo sada, svi na sto. Zada spava, majko mu ja na poludi. On mi ljubav fali, on moram na bu. Poveš kaj ti povem, mala je više. Ako zlomim. Oce pare sad, jer živim s to na sad. Prodeo sam buk trude, popio sam skuter. Išlo ti je lepa. Mali, super si to naredil. Upam, da imaš za jest in za pit, ker samo čez nekaj trenutkov se bo prikazala moja grda faca in takrat se stream začne. Jo, barabe, dobrodošli na rojstnodnevnem streamu part 2. Tako da, evo, z mano je enjen edini Brane Miličević, oziroma zakaj si na Facebooku Brane Zubek? Ker sem imel profil ukradil in Zubek je moj nadimek, ko sem bil mlad in okay. Brane Zubek. Viš, jaz sem že pozabil, da se ti pišeš Miličević in sem skoraj dal na, na streamu Brane Zubek in pa sem rekel, ne. Na Facebook si dal Brane Zubek. Ja, tam sem te označil, ne. Tako da, danes malo bolj resna zgodba proti včeraj. Z Branetom sem videl že poznava in tisti ta pravi hardcore oboževalci veste, da je on nastopil v enem izmed mojih videospotov. Dvim, kdo bo prvi uganil, v katerem spotu je nastopil Brane. Ajde, da vidim. 3-4 zdaj. Da vidimo, kdo bo prvi uganil. Pisa, že lih prej sem gledal, 5 let je že od tega, stvari. Včeraj sem ga pokazal, po ja. Ampak dobro narijen spot. Ja, ja. Sem že, čeprav sem ga danes pogledal, sem rekel, a, zdaj mi ne bo nič všeč. Sem bil zadovoljen. Evo, bravo, Semir, gram sreče. Res je. Evo, zdaj lih en dobro napisal, lahko s tem začneva. Enkrat džanki, vedno džanki, to je res? Ne, pač stvar odločite. Enkrat džanki, ko si džanki, seveda si džanki, pol pa... Mislim, to je tako grdo, ampak... Ne, nek pač. Grdo. Ti govori o to? Ne, dobro mi tega ne govori. Mislim, to če mi govorili, kaj me briga. Ne. Jaz vem, da sem enkrat bil zase džanki, jaz zase nisem med džanki. In meni je važno, kaj si jaz mislim o sebi, to mi je najbolj pomembno in kaj mislijo ljudje, ki me imajo radi, ki jaz imam njih radne. Kaj si misli okolica, to mi dol mi visi. Mislim, ne grdo povedano, ampak dejansko pač to ne vpliva na mene. Ne. Ni tak. Tako da... Džanki si takrat tudi, pa danes ni džanki samo, zame je džanki tudi oni mojim tam, ki jih imamo komuni, ko se hecamo. Mm-hmm. Zame je džanki pač sinonim za odvisnik, ko se pravi tudi oni na koki in oni drugi, to so vse džanki, pač odvisnik. Pa tudi tisti od hitre hrane, tudi food džanki, ne? Food džanki, seveda. Ne, se samo podotaknili, imam eno tako. Tako da ja, danes bo govorila o odvisnosti, predvsem od drog in vse kar, je Brane delal zraven, o komuni, kako poteka zdravljenje, kaj je bilo najtežje, kaj je od tega odnesel in tako naprej. Tako da jaz mislim, da bo en to dober stream z dobrim sporočilom, čeprav danes, kot so prej govorila, ljudi zanima vse prej kot dobro sporočilo, ne? Važno, da so joške in riti in dobre babe. Ampak nema veze. Kako si? Jaz sem super. Prav super. Moram reči, da po dolgem času v svojem življenju se počutim res, da imam spet rad sam sebe. Ok. Se pravi, kaj vmes? Se nisi imel rad? Sem pozabil. Pozabil? Pozabil sem spet na se, dajal sem, se je pravda se dajal tudi stvari, druge stvarem prednosti, ampak tam, kjer ne bi smel pozabil, tam sem spet. Ne da sem pozabil, veš, da sem kaj se dogaja z mano, ampak uno, veš, sej bom. In pač ljudje okoli mene me spet niso cenili in avtomatsko sam nisem cenil spet sam sebe. Važno, da se zdaj imaš rad. Ja, seveda. Vid ovnjak ne šteka. Šteka tebi internet. Jaz imam vse po kontrolo in vidim, kdaj šteka, kdaj ne. Tako da internet. Internet zrihtat. Če te gledaš na podatkih, verjamem, da šteka. Kako ste, dragi moji, da malo počakam, da se naberemo.
sneg je na obali, na obali je pa teplo, skr ni tega belega govna, ne. Je pa drugo belo. Drugo belo, ma to imate, to imate belo na kvadrat. Tukaj je beleg. Evo vidiš. Tukaj je, tukaj je belega. In, in bom rekel, in v naravni obliki, in v kemijski, kakorkoli. Ja, se v Žalcu je, mislim, da največ registriranih odvisnikov od heroina. Nimam pojma, ne vem, vem, da heroinski odvisniki jih je vedno manj. Mhm. Je to upadlo pač, vse tako skozi celo zgodovino, veš, je bilo pa ful je bil heroin v modi, ja. Bilo, LSD so bili v modi, po trava, koka, po spet heroin, tako da to, to gre neke cikluse, plus večji problem je te nove sintetične droge, ki ipak kokain je iz koke narava, heroin je iz opija, pač veš, mm-hmm. Trava, vse to je nekako naravno, ne, problem so te kemijske, ki nima nič naravnega in je polno še dodatnih mešanot, ne moraš vedeti, kaj je nafto, fosfate, fosfore, nimaš, sami uniki mešan ne ve, kaj je notne in to ful bol uničijoče sploh za mladino. Valda. Tam, kjer se možgani še razvijajo, to, to uničuje možgane totalno. Ja, se, kot sem ti prej rekel, mislim, da trenutno najbolj popularna droga je tak kokica, ne. To je postalo kot hišni ljubljenček, vsak drugi že prakticira te zadeve. In, ampak lih to, ker jaz mislim, da te ljudje dajo tako sranje v vase, ker to gre skozi tisoče rok. Mm-hmm. In pol, kot si rekel, ti dobiš vse prej kot koko, dejansko koko, mm-hmm. iz nekih listov, ne? Mm-hmm. In dobiš vse živo umešano. Mm-hmm. Pa ja, zdaj još zdaj koko pridobiti iz Južne Amerike je proces, ne? Še to, je zato, zelo drago. In pol, če greš na internet, evo, greš na internet, imaš na YouTube, imaš kako narediti sam svojo koko, ne? In nariš v garaži, greš tam, mami kradeš prani prašek, malo zvelto, ta ne vem kaj, nekaj se skupaj, ne, neki, neki bol, ne. Ampak ne počnite tega, dragi moji. Ja, hvala Bogu. Lahko pogledate, ne pa tega probavati. Ja, tako da, žal je vedno bolj dostopno to, vedno lažje dostopno, ne, tudi internet. In mar se kaj dobro, za mar se kaj slab, ne, tako da, okej, okay, zdaj, če ko je to mladi, jaz ne mam razlagal, kje skrinjam pojma računalnikih, pa sem v 20 minutah sem najdu pot, kako do tega priti in sploh zdaj med korono je bilo, v komuni se ne poznalo toliko nekih vstopov, se je pa poznalo ful na, sploh na v Ljubljani na te psihiatrije za mladoletnike, kjer hodim, mm-hmm. pač nilo prostora, bi morali se začeli graditi še eno, je bilo ful več poseganja in po količinah in po probavanju raznih drog, se pravi, mladina je bila v stiski, seveda, normalno, so bili zaprti doma in veš, en je zaprt doma normalno, pa tako ima hišo, pa ima okolje, pa je zaprt doma v šestem štuku z očetom alkoholikom nasilnežem in v 30 kvadratih, ja. Ja. Ampak za zdravje gre. Za zdravje gre. Bodimo odgovorni do drugega. Ja, in potem bereš, sin za bodo mamo, sin za bodo to, ja. V roku dveh dneh. Ampak ja, ni je zelo tiho, pač to se dogaja. Ja, je za bodo, ima je bila cepljena. Ja. Svašta, ne vem, kaj se bo še zgodilo. Nič mi da lahko počasi začneva. In jaz bi tak te prvo vprašal, kaj si počel preden si vstopil v ta svet drog? Kdo je bil Brane pred vsem tem, pred odvisnostjo? Brane je bil odličnjak v šoli. Brane je bil zelo uspešen športnik. Sem treniral nogomet, ping-pong, tekel krose, bil športnik šole. Brane je vedel, da je tudi tako pri puncah priljubljen, mm-hmm. ampak ljub vsemu temu je Brane bil zelo, zelo, zelo ne samo zavesten in nesiguren fant, ker mi je v primarni družini tega nisem dobil, pač mm-hmm. ni bilo interesa do mene podzavestno, seveda, niso oni to vedli, oče in mama, ampak jaz nisem, jaz ko sem majhen, jaz nočem pozornosti drugih, od trenerja, jaz hočem pozornosti od mojega očeta, ne, pa ni prišel nikoli me gledati pač na tekmo. Edini krat, ki je prišel, bil pijan, popoln na tisto mojo preznino čustveno, ne, in tle dosti mladostnikov padejo li zaradi tega, večina. Da mi zdaj povej, to je bolj stereotip, ali je več odvisnikov lih takih športnikov, odličnjakov? Ali je več odvisnikov tisti, ki prihajajo, bom rekel, iz nekega dna družbe, kjer je oter, alkoholik, mama,
Največ, skoraj vedno po nekih, ni nujno, mislim, odvisnost bolj, ne, samo nekatere so prikrite, se ne vidijo, odvisnost od odnosov, odvisnost od seksa, mogoče niso tako, tudi ne prije tako ven. Je pa definitivno tam, kjer so razdrte družine, se pravi tam, kjer, lahko se tudi skupaj, še vedno poročeno, ampak nisto možen žena in je razdrto, ali kot si rekel, ali kakšen alkoholizem doma, ali je deloholizem tudi, se pravi, se ne posveča otrokom, oče, tako ga pogreša, očeta ni bilo in spet nekaj to butne ven. Se pravi, tam, kjer je družina, kjer štima, kjer je čustveno. Čaki, sorry, pišejo, da šteka, ampak meni ne šteka tam. Meni ne šteka. Ja. Zato, ker imam, ne, meni niti na telefonu ne šteka. Kje gleda tebi to, dragi moji? Šteka? Ne. Ne. Pizda, zdaj sem prijel nazaj, delo normalno. Da vidim. Ne vem, meni ne šteka, na mojem internetu ne šteka. Zdaj sem tudi gledal stream za nazaj, na Wi-Fi sem priklopljen na optiki, tako da tukaj imam drugi ekran, ker gledam stream, tako kot ga vidite vi, in dela gladko. Tako da ne vem. Ne vem, možno da je nek flash, ampak dela, se pravim, bi upazil jaz tako, če bi štekalo na desnem ekranu, tudi na telefonu mi dela normalno, sem pravil nazaj. Zdaj je okej. Dobro, upam, da tako ostane. Razen, da se javlja vsi, ki vam šteka na istom operaterju, ne vem. Jaz imam A1 delo, ne oziroma Telemach, dela cool. Vidiš, da kaj šteka? Ne, ne šteka nič. Dobro. Nič, zdaj je okej, gremo dalje. Upam, da ne bo se dogajalo to, to so streami, nimamo kaj. Kje so ostala? Da ni, da ne obstajajo stereotipi, pač bogat, reve, izobražen, neizobražen, obstaja pa dejstvo, da 99% večina so iz razdrtih družin. Ja, ker včasih so govorili, samo odličnjaki grejo v... Ne. Se pravi, v komuni so večinoma ljudje iz razdrtih družin, oziroma iz družin, kjer ni vse urejeno. Ja, in tam delajo komuno fantje, punce, ki so komuni in tudi njihovi svojci, partneri, starši pač delajo v komuno usporedno, da tudi oni razumejo, da oni, veš, zdaj, sin mora sprejeti preteklost in starši mora tudi sprejeti preteklost in se pač oprostiti sami sebi in drugim in mora nekaj delati drugače. Naprej, ker če ne, pač nima smisla, da je fant v komuni prije domov in spet so isti odnosi, pač prije pijanc, prije dovinsko klet domov, ne, prej ste bo cedu, tako da v tistem primeru pač mora pa presekati z primarno družino. Lih zdaj imam tak primer, ki sem prepovedal obiske mami in bratu, ker so destruktivni, totalno do fanta in pač takrat moraš ukrepati in moram rešiti sam sebe. Zdaj mi pa povej oziroma razloži, verjamem, da marsikdo ne ve, kaj je komuna? Kaj je to? Komuna je skupnost. Naprimer, jaz sem bil in tudi delam za skupno srečanje. Jaz se kličem šola življenja. Se pravi, tam se greš na novo naučiti živeti. Se pravi, malo podobno vojski na začetku, se pravi, vstajanje je vedno v bisti uri, možno narediti postelj, oprati zobe, se obriti. Imaš zajtrk, 4 ure delaš dopoldne, 4 ure delaš popoldne, imaš razne skupine, se pogovori, ful temelji na pogovoru, da se temu, da se odpiraš. In na samozavesti, se pravi, tudi na delu, skozi delo dobiš samozavest, ne. Nekaj nisem znal delati, prej nisem znal žarnice za šlofati doma, zdaj pa tam mozem krave, delam sir, kuham za ostale, vse se to naučiš in ti zraste ta zdrava samozavest. V pogovoru ni več samo Messi Ronaldo, ampak začneš govoriti o svojih strahovih, o svojih čustvih, in spet postaješ samozavesten, da lahko govoriš, stiki se ti izboljšujejo spet za svojci, se pravi, napreduješ na vseh teh nivojih in dobivaš to samozavest, se pravi, je en krok, sploh zdaj, imam zadnje leta, imam take, res, sem ful zadovoljen, spet hodim z veseljem tudi v službo, res ne take skupine, kjer so res fanti ful pripravljeni, verjamejo, zaupajo in mislim, to je užitek, ko vidiš, da si nekomu tujče malo pomagal, da
da zaživi na novo, da začuti življenje, to je neki, in to si povezan, pol za celo življenje si povezan. Je tako. Kdo pa financira komuno? Mislim, to si iz Fantija in odvisniki sami kaj plačujejo, ima kakšne stroške? To so, itak so vsi, večina so na socialni, uh-huh. Se pravi, to se plačuje iz socialne 420, 350 se plačuje za stroške bivanja, 70 in ostane lih za cigarete. Okay. Tako da, se pravi, oni imajo tam vse, kar rabijo za življenje? Vse imajo tam, nič ne manjka, čisto vse. Kakšne te, ali pa si kupi kakšne te, ma večino me svojci nosite kakšne zobne ščetke, pa deodorante, to je pa to, drugo pet. Če pa kdo ni na socialnim, pa jim verjetno to vi uredite, da. Ja. Ali pa so nekde na bolniški, ne, ima tako redu delodajalca, mm-hmm. da je dober delavec, pa mu on izrihta, pa je na bolniški in od bolniške se mu pač pol to. Ampak večinoma so v komuni brezposelni, ja, večinoma. Pridejo tudi za službo? Pridejo tudi službo, pridejo. Ali ti pravim, imajo. So tako redu, pač odnosi, šef, ja, šefi da jim grejo, pač bolniško oblečejo in so notri, ne. Pač jim pol, šef je zadovoljen, ker dobi pol delovca dobrega nazaj, plus tega, da je še trezen zraven in ne. V tem smislu. Zdaj me povej, če verjetno se spomneš, kot beli dan, ko si prišel prvič v stik s heroinom. Uh-huh. Katerega leta je bilo, oziroma povej nam vse, kar se spomneš. Leto je bilo, se pravi, 96, 96, mogoče še manj, sem bil s tremi kompanjoni, uh-huh. v Fiesti smo bili, pri jezeru, in en je rekel, en, ki se že, smo vedeli, da se drugira, je rekel, da ima sabo heroin in da gremo, en za drugim, da gremo v WC in da povlečemo na črto, ne. In me je bilo ful strah, resno ful strah. Kaj ste bili kje v diskoteki, kje se to zgodilo? Ma je bil jako nek tak bar, je bil takrat in smo bili za mizo in vsak en za drugim je šel. Ne. Me je bilo ful strah, neko sem če šel že v nekaj, tudi jaz ne bom spadil, tle se lahko preklinja. Ja. Ne bom spadil pičkice, ne. In sem šel, pa nakon sem zvedel, da en sploh ni povlekel, nekaj zelo frajer, okay. ne. In ta drugi, ki tudi povlekel prvi z mano, sva bila, obema je bilo slabo. Uh-huh. V njem bilo slabo in bruho me bilo res slabo. Meni je bilo slabo, meni to slabo je pasalo. Ne vem, ko bi pisal. Nimo neko bruhoš po alkoholu. Tle bruhoš in si spet dobro. In aha, okej. Okay. Ja, prav. In meni je to pasalo, ne. In tam je bilo že, nisem znal biti, vada, nisem bil samo kritičen do tega in tam je bilo že začetek konca, ne. Ampak, pa takrat tega ne vidiš, seveda. Niti ne moreš, ne znaš. Se pravi, koliko si bil star? Kaj sem bil, prvi letnik. 16. Ja, 16. In s tem se je začelo, ko si pač prvo to... heroin se da tudi skozi nos. Ja. In skozi iglo, ne? In kadi se na foliji. Tudi kadi, ja. Okej. Okay. Kaj si ti najbolj, bom rekel, prakticiral? Jaz sem na nos. Na nos? Dokler nisem probal na iglo. Okej. Okay. Pol sem samo še na iglo. Oziroma, ko ni bilo več želi, sem tudi gledal še na nos, ampak... In zdaj, ko si ti probal... Prvič v tem baru, kaj se je pol dogajalo? Zdaj mi razloži, kako si ti to padel v odvisnost. Si to potem takoj drugi dan rabil? Ne. Meni bo strah. Itak sem takrat doživljal, takrat se govoril, itak edino droga je bila heroin, nič drugo ni bilo se, nič okay. droga, ne, edino to je bilo, ne. Trde, mehke droge, te bučke. Uh-huh. In okej. Okay. In mi bo strah, se neko pol, pa se tudi pozabil malo na to. In dokaj mi prišla spet ta priložnost, spet za tem prijateljom, med navencami. Čak je spet piše, da šteka, pizda, aha. materna. Ne vem, kaj je to, dragi moj, moj internet je v zelenem, ne vem, kaj stisniti, kaj narediti, ker... Jaz spremljam tam in delo v redu. Ne vem, kaj bi bilo narobe. Tako da, ja, ampak ne bom se niti več obremenjeval s tem, ker potem kvariva nivo komunikacije. Tu mi kaže zeleno, dela vse tako, kot treba. Na desnem ekranu tudi dela. Ne štekam, kaj bi lahko bilo. Bom pa samo še nekaj pogledal. Ampak, kje že to pogledam, magari da zdaj se svojem streama, samo da vidim.
Ne, to je sad koliko mora biti, stari. Dajte mi samo še minuto da što sve še neki pogledam. Ti spi kozarec vode. A, video, to sam hotel vidjeti. Ne. Tako kod mora biti, ja. Dobro, ne vem, lako da neki je u kurcu internet, ne moj, ostale ponudniki. Krevedno ko streamam imam na desni YouTube, ravno zaradi tega, da vidim kaj se tam dogaja. In do zdaj kadarkoli ste napisali šteka, je meni tam vedno delalo brez napake, tekoče, tako kot mora biti. Zdaj razen, da je pač nek zaradi vremenskih razmer, ali pa da je mogoče Janša udaril v moj. Hacker. Ja, mogoče je Janša udaril v ta profil. Nič, greva zdaj dalje. Se pravi, ti si probal. Ja. Drži to, da kod enkrat probaš heroin, si tako odvisen? Ne. Nema veze, metabolizem, nič. Niti, ok. Ma veze je edino to, mogoče v kakšnem psihičnem stanju si takrat, koliko se strašiš tega, to pravi, meni je bilo šeč, enemu ni bilo šeč, ne, ti, zdaj, tebi šeč, Milka Oreo, meni ima, meni je dobro, razumeš, meni je dobro navadno. Tako da, i tako neki probama s predispozicijo za odvisnost. Problem je tam, če jaz imam to, ta manjko čustvenih, ful v sebi, ne, in ta heroin je, bač, taka droga, ki ti mal, neko kajin je ono, da te nabije, rabiš ono, samo zavest, tako heroin je pa tako, da ti da neko bliž na to dušo, metaforično. In meni je to dalo, ne, zato sem se spomnil takrat. To je bilo čez 3-4 mesece, ko sem jaz drugič, ne. In, ampak pa sem se začenjal še počutiti vmes frajer. Pol je bilo tretjič, ampak pol je bilo, ne, tako jaz nisem glup, jaz nisem odvisnik, jaz to znam kontrolirati in... Ampak, kaj pomeni kontrolirati, jaz sem se sam sebi naredil, kaj pomeni to moj kontrolirati in to je bilo tako enkrat na mesec, ne. Pa takrat je že konec, takrat je že odvisen. In pol bo enkrat na teden in pol vsak dan, večkrat na dan in pol samo toniš, ne. Se pravi, v enem letu ali še prej si ti postal? Recimo v enem letu, ja. Totalno odvisen. Ja. In daj si potem probal ziglo? Ziglo sem probal še ne po ene... šestih letih. Aha, šele. Ja. Kako to, da si šele takrat? Sem se bal sem se igle. Itak sem imel zgovor, ne, da nisem junkie, ker nisem na igli, ne. Ja. Ja, se zdaj smešno, ampak vsak si mora najti neki zgovor, ne. Itak. In meni je bil ta, ne, dokler ono, sem imel ful malo denarja in zdaj, veš, ti, če kadiš heroin, ti nekaj, pač, ti gre mimo zrak, ne, če ga vlečeš na nos, nekaj ti ostane na nosnici, se zgubi, ne, če pa ga dam v žilo, pa je 100% skupiček, ne, pač gre vse v žilo in razen seveda, če ne folim žile, ne, ne bi malo, ne, in tudi, če kadim, gre počasi, to gor, če znifam, se mora stopiti, ko pa dam v žilo, pa to šus, ja. Direkt in je, in ko začutiš nekaj ta flash, težko, da greš nazaj, mislim, ne greš več nazaj, si ostaneš na igli, ne. Ni pa res, da lahko overdoziraš samo na iglo, kjer sem na primer overdoziral, ko sem klinično mrtv, sem bil na nos, ne. Do tega in, tudi prideva, ja. Ja, no, tako da, mislim, ok, pol prideva. Zdaj me je zanimalo to, koliko je v teh časih, to si kupoval kaj po gram, kako se je kupovalo to? Koliko si imel, če si imel več denarja, se je bolj splačalo iti. Kakšen Koper ali pa Ljubljano, da kupiš več, je boljša roba. Koliko je to stalo, takrat so bili tolerje? Jo, stari, to pa se nekaj. Koliko, koliko je zdaj gram heroina? To imam pa ima, kaj sem, 30-40 evrov, 30 evrov, 20 evrov. Se pravi, odvisnik ima en gram za, recimo, shot, dva, tri. Lej, ko sem jaz začel s heroinom, sem imel 0,2 grama tudi za cel dan. Pač... No, tudi, ko sem bil že navlečen, je bil drugat, je bil drug heroin, ne. Je bil ful boljši in vse, ne. Pol na koncu sem se dal tudi 2 grama od enkrat na žlico, ne. V žilo pa spet, veš, spet je to koliko procentov heroina je notri, tako da. Ko meni ni pravi, jaz sem po 5 gramov na dan. Ja, 5 gramov česa. Razumeš? Tako ne, da. Tle ni, veš, to nimaš ti, ono, da ko kupiš na paket, ko imaš ti zveza potrošnikov in... one deklaracije, kaj je notko, nimaš pojma, kaj si kupil. Zlati šus, to je beseda, ko si daš, da je overdose, ne? Ja. Koliko gramov je
potrebno vzeti, da, da človek doživi ta zlati šus. Spet odvisno, kakšen heroin je, tako da ne vem. Ok, zdaj jaz jemljam en, jaz točno, edi, jaz imam en heroin, ki ga jemljam redno in ono, da sem počen, da sem zadej trabim, ono, ajde, že pol grama mi, ono, da sem ful, ne, recimo tam, pol dva grama, tri grame tega, da bi dal, ma obvezno zdravim še kakšne uspavala ali pomirjevala, tako da, da greš na sigurno pol. To se spomnim, en film slovenski je, ne, sicer bolj amatersko narejen, ki prikaže odvisnika in potem njegova punca želi to, kao mu pomagati, pa proba, ko je že naslov tega filma, poznaš? To smo v osnovni šoli nam ga dali gledati. Mm-mm. In takrat vem, da smo prvič slišali za zlati šus, smo bili vsi, wow. Greva dalje. Zdaj pa recimo, da, kaj bi rekel, da je največji približek drogi, govorimo od substanc, ki so dovoljene, sladkor, alkohol, vape, cigareti. Znaš kaj, droga je odvisnost in vsaka stvar, ki jo človek ne more nadzirati in ki mu na nek način slabo vpliva na njegovo življenje, je odvisnost. Ne? Tako da, ja, mislim približek. Oziroma, tako ga bom vprašal, s katerim odvisnikom je teže delati? S tistim, ki je odvisen od alkohola ali s tistim, ki je odvisen od, bom rekel, koke, heroina? Na težo delati tistim odvisnikom, ki je, ki ni iskren, ni zainteresiran, ni drugače odvisnost. Zdaj, vsi oni so v odvisnosti naredili to, da so postali manipulatori, da lažejo, da niso zapustili vrednote, da ne skrbijo več za družine oziroma za se, ne skrbijo za svoje zdravje, tako da ne glede na sploh, kar so bili odvisni, so vsi enaki. Ne? Tako pa za najtežje, zdaj mi bo spet, tle, bo cel naval, ma me ne zanima, najtežje, veš, oni od koke že znajo biti kakšne posledice psihične. To sem, ko sem rekel prej, tle je ful malo koke, no tle so več druga sasranja, da v nekim ostanku amfetaminov, ne vem, če se to nimi spod koka. Oni od heroina bo kriziral dva tedna in pol bo mu mašina začne delati. Ne. Niso toliko poškodovani možgani kot vse ostalo, ki se lahko regenerira. Ne. Mi pa prihajajo tudi te, ki so tudi zmešnica pol za travo, novo travo, da ne bo spet, pač to, ki je po 30, 40, 50% THC, od ki te kuri možgane totalno in se ne obnovlja. In pri takih je ful težko, ne. Te imajo pol razni, eni pol niso za komuno, pač enostavno je pretežko, pretežek program za njih, pač, ker enostavno ne more slediti, ker so že toliko hude posledice, da so za kakšne dvojne diagnoze, zato imamo tudi tako komuno, kjer je pač poleg odvisnosti prisotna še kakšna psihična bolezen. Je tako. Bolo vprašanje, če se to pozdravi, no, tako za. No, je ta že delati z odvisnikom, ki si ne prizna, da odvisnik. Ja, verjamem. Gapi, hvala za donacijo. Kaj pa, kako je pa z alkoholiki? Alkoholiki prej je bilo, smo imeli malo, ker so ponavadi bili alkoholiki, ko se gre zdraviti, ponavadi že tam starejši, ne, se starejša generacija, so starejši. Zdaj pa imam. Jih je dosti pri vas v komunu? Ja, zdaj jih je, ja. Naj povem, mislim, da itak je alkohol in koka ponavadi, čim je koka še alkohol zraven, imam pa tudi samo od alkohola, ne, so mladi, zelo mladi. Ja sem te zmotil prosto nekaj. Ne, hodil sem povedati, da zakaj to sprašujem, ker si koordinator v komuni, ne? Ja, skupno srečanje. Se pravi, pomagaš odvisnikom z nasveti in tako naprej. Ja, hodim tudi po šolah, imam kakšne take skupine, srednjih šolah, osnovniš pač programi preventive, tudi kakšna predavanja, tako na drugih straneh, pač le, če kdo sliši, če žen sliši, je dobro, je dovolj, tako da nikoli ni odveč govoriti o temu, no. Kaj te je pa najbolj zjebalo osebnostno, zdravstveno ali emocionalno? Droga mi je najbolj. Ali vse tri je zjebalo? Ne, zdravstveno ne, nisem bil neki. Sem, recimo, to mi je fant rekel, ko sem se zdravo odrugiral, taj imelo dobro. Zdaj sem ti hotel isto reči. Mislim, nisem imel takih zdravstvenih posledic, nisem imel. Sem pa imel eno, ne bom pozabil, se pa sem šel komuno, v nepunjem. Ono novo leto, ko sem bil na Tartinjevem trgu v Piranu in se vsi veselijo in še psi in mačke tam se igrajo in ti se počutiš sam, ko je na govno, res. In to je tudi ena pesem v komuni.
najhujša stvar v življenju je biti sam, se počutiti sam v množici ljudi. Mm-hmm. In takrat sem se počutil res sam. Pa niti, vse da imam samega sebe, niti samega sebe nisem imel. In to je bilo res ono, podno od podne, res, razčlovečenje totalno, ne, in tam se rekel, ne, jaz tako ne morem več. Ono mi je bilo, to nisem jaz, le, to... Kaj pa zobje, ker ko videvam te džankije in na Markucu, ko sem živel, to so vsi brez zob. To je dejansko heroin tako uničuje, ali samo nehigiena? Bolj metadon, nehigiena itak. Zdaj, in metadon. Heroin, metadon, bolj metadon je, ima tako, mislim, itak vsi opijati imajo to značilnost, da preprečujejo nastanek sline. Uh-huh. Slina je pa naravni, ta, da ti, naravno razkožilo za zobe, ne, in ono preprečuje nastanek sline, se vidiš, ko se vsem tle slinica sedi po gradi in to, za, no, zato, seveda tudi ne čistijo normalno, politak, ne, in pa če en ima več, več držijo in pa manj, ampak načeloma preslepo vse to zginije in tak, na heroinu ful paše, spolk je znano, paše tudi sladko, ne, uh-huh. Pol ni sline, sladkarije to in veselica za, za... Se pravi, heroin sam niti ne uničuje toliko zob, kot potem te metadon, sladko, ja, ne higiena. Ja, ja, ja. Ti si... tudi heroin je opijat, ne, tudi heroin je opijat, itak. Vpliva, ampak... Ne bo ti to. Ti si imel probleme z zobmi? Mislim, ja, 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 ja. Sem imel, so se mi malo zgubili na trdnosti, uh-huh. Sem pa pol od spode moral zamenjati, ma to zaradi, ne zaradi heroina, zaradi one, ko ti lesni gre dol, sem pozavl z neko si... Paradontoza. Paradontoza, ja, bravo. Ja. Zdaj pa mene tudi zanima, niti sam ne vem, kaj točno ima funkcijo metadon? To je kot neko nadomestilo za heroin. Dej nam razloži več, kaj je metadon, kakšno funkcijo ima. Kolega imam, ki dela na tem, deli metadon, ne? Ampak kde mi zdaj ti razloži iz prve roke, po domačo, da razumemo, kaj je metadon? Okay. Metadon so izumli, oziroma heptanone, Hitlerjevi znanstveniki, doktori, okay. za ruske vojake, ki so hodili na rusko fronto, ker pač si odporen proti mrazu, mm-hmm. ne čutiš lakote in pa so pol te super vojaki, ne. Uh-huh. Problemi, ko so zgubili pač na Rusiji in pa so se vrnili domov vsi ti odvisniki od heptanona, od metadona in so pošli vsi v alkohol in veliko teh je tudi, njih toliko, mislim, tudi tam jih umrlo, veliko jih je tudi doma umrlo. Zdaj, metadon je tako pravi nadomestek, da si stabilizira, ne, ta je meni bila vedno dobra. Okay. Zdaj, metadon sam po sebi ni slab, ne, nobena stvar sam po sebi ni slaba, ne, tudi puška sam po sebi ni slaba, če ti uporabljaš za lovite, naprimer, uh-huh. da boš se prehranjeval. Metadon bi se moral uporabljati tako, ti ga jemeš en teden, v tem času se ti skriziraš, imaš fizična kriza od heroina gre mimo, uh-huh. metadon se pa ne navlečeš v enem tednu in si čist, ne. Kar ni še nič, ne, obvezno, potem moraš iti na neko nadaljno zdravljenje. Ja, ja. Ampak pol ekonomsko ne bi bilo to zanimivo, oziroma sploh ne bi bilo profitabilno za zdravstvo, oziroma za farmaceutske lobije in se pravi. Je kar donosen. Je donosno to je odvisništvo. Veš. Se pravi, odvisnik prejme metadon kako? Enkrat na dan, enkrat na teden? Enkrat na dan, zjutraj, mora se, mislim zjutraj, ponovadi zjutraj. To financira država, oziroma davkoplačevalci. Ja. In kako to poteka? Priješ tam, kako se sploh konzumira metadon? Tableta, tekočinjena? Tekočini. Tablete se več ne dajo, ker se zlorabljajo, čeprav se tudi v tekočini da, uh-huh. da zlorabljajo. Pač ti ga zmešajo z džusom. Priješ tam, imaš svoj kartonček, priješ, ti piše, koliko spiješ, sestra ti vzima tam ti in naredi na to, če spiješ in pokaži, da si spil in greš ven, ne. Mm-hmm. Zdaj, za vikend pa dobiš za sabo, ali pa ko so prazniki, pa dobiš za domov, ne. Ne hodiš tam in to pol ponadi prodaš naprej, da se kupiš pol heroina. Ja, vidite. Tako, zdaj, ne vem, jaz sem bil šest let na metadonu in nic dobrega nisem imel tega. Da sem bil stabiliziran in ne vem, kaj mi je bilo zanimivo, ko sem prišel iz komune, se hotel delati spet za avto mm-hmm. spet in mi ni hotel da zdravniški, kao da se ne upa, sem kot, da sem 3 leta čist, sem končal komuno, oni gor pa vem, hodi, pa veš, da hodijo pit, pa ti prijat lepo, da mi daš zdravniški, pa sem na metadonu, ne mislim. Itak. Tako da, ampak okej, okay, le, sem se dokazal lih pri njej, sem hotel, se pol mi je bila v redu. Koliko časa te pa drži ta metadon, da nimaš tiste, da nisi lačen po drogi? Potrebe po drogi. Drži vsaj 2-3 ure, ali... Uradno imaš ti metadon 48 ur v telesu, ne? In hodiš mm-hmm. pit vsak drugi dan, se pravi, ga imaš tudi dlje v telesu. Fora je v temu, da ima nobena droga, veš, to ni vse
po enem tednu, ko imaš dveh tedni, ko imaš metadon, te tudi ga čutiš, te malo poči, posle telo navadi, jaz ne rabim, jaz nimam krize, ampak moja glava hoče še biti zadeta, hoče še droge in bom. Kljub metadonu, ki pravi, da ste stabilizirali, ma ni. Večina ljudi, ki hodi po metadonu zraven, še zlorablja druge substance, tako da to, da si na metadonu in da si pol kao čist, že čist, mislim, čist pa biti na metadonu, že ne gre skupaj. Ampak, s tem, da zdaj niti toliko, niti več to heroina, ker je, zdaj vsi so, zdaj so, pač, je še več, ni šlo samo metadon, zdaj ti predpišajo še uspavala, pomirjevala, antipsihotike, antiepileptike, vse zraven, to je en kupenih tablet, ne. In zdaj, tle je Krka, tle je Pliva, tle je Bayer, ne, in zdaj oni prijo zdravniku, na začetku leta reče, le, če predpisuješ naše in če te predpišeš toliko in toliko, dobiš na koncu leta bušto, mislim, pismo z toliko in toliko denarja, ne, in to se piše na veliko, ne, ki sploh ni treba. Tako da, veš, znam, sem bil v Kopru, tam pri svetu in je, ki se nismo videli ful časa, ono, komaj stoji in pravi, da je čist. Ker ne tika heroina. Ja, samo metadon. Metadon, uspavala, pomirjevala in antipsihotike, ne, ampak je čist, razumeš, ne tika heroina, tako da, smešno, ampak, lej, v njegovi glavi se vremeni, da res misli, da je čist, ne. Pa se jem samo tisto, kar mi zdravnik napisal, ne, tako da. Maš oziroma čutiš kakšne posledice zaradi tega prejšnjega življenja, če tako lahko rečeva še dan danes? Ne, nije nobene posledice. Ne. Si pa imel mogoče prve par let? Si imel kakšne, ne vem, na psihije, si je postilo kakšne posledice na psihije prve par, ne vem, 3-4 leta, ko si bil čist? Ne. Mislim, jaz sem imel posledice, mislim, jaz sem imel krizo, psihično krizo, ko je bilo treba, veš, dejansko je dokazano, sem bil v Ormožu, sem bil še z doktor Kastelicom, gor, sem bil vse te, če te tle ne možeš lagati, ne, pač je dokazano s topografsko nesnemanje, kako ti možgani delujejo, ko si en teden na drogi, pa ni bilo heroin, je bil kokain, po enem mesecu in po enem letu, ne, to ni več sploh aktivnosti možganske, to je samo ono modro in ono čisto samo užitek, iskanje telesa in, dejansko, moji možgani so se spremenili takrat spet in jaz sem spet začel čutiti, spet sem imel slabo vest. Pol je bila meni kriza, po 6 mesecih, ko je ona direkt splavo iz glave, sem jaz imel ful slabo vest, hotel popraviti za nazaj, si nadal, in ono je bila kriza, jaz sem 5 minut sem se smejal, 5 minut sem jokal in to sem rekel prej, to je kriza. Sprejeti preteklost, sprejeti, kaj si se naredil slabega, uprosti drugim in uprosti samemu sebi. Ko sem to naredil, pol sem lahko začel živeti naprej. Pol ni bilo, mislim, ja. Imam težave, kot imaš ti, ko imaš vsak drugi, normalne težave, življenjske probleme, ampak ne da bi se vedel, da je povezano z prejšnjim življenjem, zdaj z mano. Kaj pa heroin res uniči te celice za občutek? Recimo, jaz sem imel enega kolega, ki je treniral z mano in njegov stric je še dan danes še živ, je bil eden večjih odvisnikov v tem kraju in je govoril, da on, ko je prišel, on je živel s svojo mamo. In da ko je on prišel domov, on ni imel, zaradi droge je imel vse skurjeno, on ko je zaprl vrata, jih je zaprl, da je se cela bajta stresla, ne. Hodil je enak, ker ni čutil mraz, vročine, nič. Ja. Zdaj, a to res heroin skurito, je res? Ja. Jaz sem tako, imel navado, da sem tako zelo mnogo pokrčil, sem oči ko roki in vedno je bila luknja. Tle v levi nogi in v hlačnici ima tudi v koži bila luknja. A nisi čutil? Ne, ki je tiko zakinkaš, zaspiš in po Salzburgu, kratki rokavi, 20 cm snega piha, ki je kratki rokavih, ne čuti mraza. Vse so ga, mislim, evo spet heroin, oziroma morfi, opijati, spet opi, vse so ga uporabljali v zdravstvu še pred kratkim. Oziroma še zdaj ti ga dajo, je anestetik, oziroma da ne čutiš nič, da ni bolečine, močen protibolečinski. Če ti amputirajo nogo, bodi brez skrbi, da boš dobil morfi v bolnici. Ne bodo ti dali neke tabletke. Jaz, ko sem imel tisto hudo prometno nesrečo, ko sem skoraj izgubil nogo, ko mi je počela stegnenica, ne, ko so me pač spravljali skupaj in je rekel, reševalec, zdaj boš dobil eno injekcijo, se ti bo malo zavrtelo, ja, ni panike, stari, to je bilo pa moje 10 najboljših sekund v mojem življenju. Kot da bi nekdo rekel, zdaj, jaz nisem čutil več nič. Jaz bi takrat ustal, igral nogomet, a noga je bila na pol. In potem so mi to dali še ne dvakrat, trikrat v bolnici, ker so bile res bolečine neznosne. In to, kaj so mi dali, to morfije, misliš, da? Čisto možno, ja. Ampak to je bilo orgazem. Ja. Mene je bilo še strah, sem nekaj, da ne moja stari bil odvisen, stari. Ja. Pomirilo me je, nič več me ni bolelo, nič. Boljše volje si bil
in dejansko si bil tako sproščen, imam tik, pa sem bil miren, ko, ko bi za, ne vem, truplo. Ja, to in to. Tako nasmejan malo. To to. In vidiš, takrat ni me zanimalo, kaj so to vame dajali, ne? In me res zanima, kaj so to za eno substanco dajali vame. Mislim, sigurno je bilo na, na bazi opijatov, zelo tudi nove neke, tam, vse, to, vse je to isto. Razen, da so mi dajali v tekončinjen tramal. Tramal je spet opijat. Tako ker so mi tramal, pol ko sem šel iz bolnice, so mi dali tramal, če me boli noga. Ja, tramal, vse je, jaz, meni najboljše bilo, ko sem imel bivšo punco, ki je delala v, v zdravstveni, v, v bolnici, gor v Izrani. Mm-hmm. Jaz sem lagal, da se hočem. Kaj čem, vse se mi smiljamo, res, mi je ful žal, ampak ja. Sem govoril, da sem ospucal, ona mi je Boga je kradla tam tablete, mi je nosil domov, tramale, tramal, ko sem vzel podobnem času, pa sem bil že na heroinu, sem že vzel heroinu, ko sem vzel tramal, čez ga je počelo lepo, je bilo super, ne, tako da, vse živo sem imel takrat. Ne. Mene je enkrat bolel, dva zoba sta me bolela tu zade. In takrat nisem imel, mislim, da urejenega zavarovanja, ne vem kaj je bilo, in sem čakal, da to dobim, da grem spulit. Mene je to bolelo brano, jaz nisem mogel spati, a vedel sem, da imam tramal. Jaz kaj sem jaz vedel, kaj je to? Jaz sem vedel, to so mi dali proti bolečinsko, sem rekel, aj, to bom vzel za zob. Mm-hmm. Vzajem tramal, nič. Drugi dan se jaz zbudim. Jaz nisem mogel z glavo narediti to. Mene je glava tako bolela. Jaz sem mislil, da bom slepel stvar. Res, dejansko, jaz nisem mogel imeti pri, odprtih oči. Še tik sem imel, ko z glavo trznem, sem rekel, jaz ne morem nič, samo spati. Mm-hmm. In sem pol rabil odspati, ne vem, 5-6 ur. To je noro. Da se prišel k sebi. Mislim, res sem se zajbaval, ne. In potem sem šel brat posledice, zdaj stranske učinki, in je bila ena izmed teh ali ne slepota, ja. Sem takrat, vem, da sem enem udal in je rekel, to je zdaj prodal junkijem, ne. In dejansko se prodajo, kaj mislim, da po 30 evrov ena tableta, ali ne vem, nekaj takega. Spodeš, nijem pojma. Zdaj res, ne vem, mislim, tako, vse pridejo, mi pridejo te dečki, ko pridejo v komuno, pa nekaj govorijo o teh cenah, no. Mene zanima, mi niso problemni podatki in jih za, ne, se jih ne zapomnim. Ja, je tak. Noro, greva mi dva dalje. Na koga je od tvojih je pa to tvoje obdobje najbolj vplivalo? No vse. Se pravi itak na, na bližnjo družino, se pravi na mamo in očeto. Uh-huh. Sestra delno, ampak definitivno na mamo. Ko so gledali pred leti, ne vem koliko odvisnik od alkohola v Sloveniji, pa prišla ena tot številka, to veš, da možeš pomnožiti kar 3 ali pa 4, ker so zraven še otroci oziroma mama, oče in... Itak, itak. In to veš, odvisnost ne, moja odvisnost ne ličuje mene, ampak še vse okoli mene, ki živijo zraven mene, ne. In je pa tudi njihova verjetno plivala namet, kot to je ta, zato, zato pravim, odvisnost je družinska bolezen. Težko, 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 da se zgodi, da nekdo kar samo od sebe. Veš, če imaš ti enega otroka, ko vzgajaš, da on ima sam sebe, da ima rad sam sebe, mogoče ga bo tudi firbec unajde, da vem, kaj vsi pravijo to, ajde. Ok, vem, kaj je, me ne zanima, imam cilje, imam to, imam fokus, imam stvari za narediti, tako, ne, ne bo se zgubiti, ne, se ima rad, se pogovarjajo doma, so zdravi, je, zrastu. Spravi, tam, ker so pa že težave prej v družini, ble od prej, pa oni, veš, ni da moji starši zdaj so to na naš deli, pač. Moj oče tega ni imel, moja mama tega ni imela, ja, masko gre naprej iz roda v rod, ne, zato pravim, da je družinska bolezen odvisnost, zdaj nekdo mora to ustaviti, ne, se tega zavedati, si priznati in reči, aj dosti. Se tvoji doma hitro opazili, da se s tabo nekaj dogaja, ali si dobro skrival? Potem sem dobro skrival, pol pa po moje so opazili, imaš si malo zatiskali oči, ne, se bojiš, si priznati, vedno, in tam je se pravi nekaj časa šlo še mimo. Ko so se mi to bali priznati in je pa res, da kot, kot sem se učil dobivati, mislim, kot več kot sem konzumiral, bolj sem se učil dobro lagati in manipulirati. Ne. Ni tak. Se pravi, postaješ res, se pravi, mojster v tem, tako da, tudi to sem znal dobro, ne, tako da, nisem oni izvedli, jaz sem jim povedal, ne. A si, si imel jače, da si povedal? Ja, nisem mogel več, nisem mogel več. Po koliko, mislim, koliko si bil star? Si hitro povedal, ali si rabil par let, da poveš? Se rabil par let, si rabil. Se rabil par let, ampak nisem mogel več, da poletje, avgusta v Piranu, se jaz tresem na plaži. Razumeš? Shit. 35 stopinja se tresem, mene trese, mene mraz. Ma kakšno morje, bom umrl od mraza notri. Ne, ledvice te trese, rabi, hoče heroin. In takrat sem povedal, sem doma, sve ko mami naj me zaklene, oziroma nimam ključa in karkoli reče, naj me ne postivan.
Tako sem se spucal doma. In en teden, dva tedna v redu in spet isto. Ne? Ker ni problem, ni problem se spucati fizično, veš, ti moraš spremeniti pol način razmišljanja, način življenja. Pridobiti spet samo podobo. Vse tisto, kar ti pripeljalo do droge, moraš še narediti, tako da ni dovolj se samo spucati. Ne? Da mi povej, ko kriziraš, je tako kot v filmih, ko se potiš, na posli bruhaš, je tako? Opiši tvoje občutke, ko si kriziral, kaj se je takrat s tabo dogajalo? Kriziraš tam, prvi dan še nekako, prihaja je prehlad, drugi dan je že fajn gripa, tretji dan pa je vse možne bolezni naenkrat, tu res hardcore gripa. Bi rekel ko COVID-19, okay. Ga nisem občutil, ker pa sem trikrat pozitiven. Tako je, lej, sediš na večino časa preživiš na školjki in glavo imaš v umivalniku, ne, se pravi, driskaš in bruhaš, nimaš kaj bruhati, ki ne moreš jesti, bruhaš žolč in potiš se, pa ti vroče je mrzlo, živčen si, nervozen si, nogi ti plešajo tap, tap, tip, tap, ne moreš zaspati, ni šans, ni teorije. In iz telesno zelo izčrpljujoče, je pa kratka ta kriza, mislim kratka. 6-7 dni traja od heroina, ne. Od metadona pa ni tako močna, se pa vleče, tudi po 2 meseca. Kaj pa, si bil kaj agresiven tudi med tem? Ne, kje, nisem imel moči za kakšen agresiven. Nisem imel moči, niti se mi ni dalo, niti biti agresiven. Mislim, ne bi mogel, mogoče, ne vem, nisem po naravi takšen, tako da moči. Ampak vredno teh 6-7 dni kriziranja se ti je zdelo, kako da traja to par let? Ja, je bilo dolgo, je bilo. Še ono v Piranu, veš. Ma si zaspal vmes, kaj, vse za uro, dve. Pa spiš, mislim, da so dokazali, da če že 3 dni, če ne spiš, res ne spiš, da lahko že umreš. Ne. Spal sem, zaprti moč, mislim spal. Ne. Se niti ne veš, ono, zaspiš, pa niti ne veš. V Piranu ni turen gor, ki zvoni vsaki 15 minut, tudi po noči in točno veš, koliko je ura, kdaj. Ne. Ja, ti si bolan, Pirana, ne, ono je bila psiha je tam dela, res. Ono, sem, te pravi, na WC-u, sam se na školki unese, kaj so bili daš, ono, vse sem znal, vse deklaracije sem znal na pamet. Ja, res, ono, bereš eno in isto. In pol čez leto in pol, dve, spet kriziraš isto, spet isti praški, spet isto bereš. Mislim, res, ono, v psiho te ubijam, ono, in spet ponavljaš. Ampak, ko si kriziral, si bil toliko v psihičnem stanju, da si se, ne vem, lahko vse za minuto, dve pogovarjal z mamo, ali niti toliko? Ja, sem lahko, to sem lahko. In kaj ti je? Je pa ono, mi je šlo pa na jetre, ne. Greš, ne da greš na jetra malo enkrat, greš sam sebi konstantno na jetra, 24 ur na 24, ne. In pa vse, kar je koli tebi, ti gre na jetra. In samo čakaš, da mine čas, ono sem, s televizijo sem nekako, ajde, samo še to traja po ure, pa to, ali te ne zanima, ne možeš gledati, pa čeprav bi te, in nekako da mine, pol šteješ te dneve in pol čutiš, najde, šesti dan je že v redu, ne, peti, šesti, že gre na boljše in samo čakaš pol. Ampak, džabe čakaš. Dosti ljudi mi je reklo, da je heroin orgazem krat 10, govoriva v žilo. Daj mi zdaj ti povej s tvojimi besedami, kakšen je bil občutek, ko heroin steče po žilah? O, so meni slabo robo, je, krat 100. Mislim, je res ta kao fora, bo je to iznanstveno dokazano. Tako te rekel, jaz se ne spomnim več. Ne spomnim, gledaj več, kakor je čas mimo, zdaj se sploh ne spomnim. Da, občutek, da letiš, da... Ja, ja. Orgazem ti... krat 10, ne vem, kao se so mi razlagali. Ja, je, to prej v sekundi, ne, še manjko sekundi, ko ti daš v žilo, ti preplavi celo telo, ne. In, ja, te ponese, kot da, ono, izven telesno čutiš, kot da res, kot da si lahko kopero in greš in... Lahko enkrat tako, lahko drugič pa te tako zabije, ne, pa če toliko močno, da zakinkaš, zaspiš takoj. In v trenutku ti je ono fajn, veš, pa ni samo, veš, jaz vedno, ko sem nehal z odvisnostjo, ni samo odvisnost, je način priprave, zrave nulni krovki, tvojih 5 minut obvezno, to, 3 deci kave, čiki, mora biti vse to pripravljeno, da mora biti ono perfektno, ne. Ritual. Ritual, ampak žal je že, ono, na začetku mogoče še ti je v redu ta, pol pa heroin, vedno iščeš uni popolno užitek, ki bi takrat in ga ne dobiš več, ga lahko samo loviš, včasih je blizu, včasih ni in ne vem, že ful zadnjih let ni bilo dobro, ker je bilo tako, čisto sem se zadevil, so bili tako ono, občutki krivde in slabo, ni bilo več dobro tako.
Mislim, se drogiraš samo zato, da lahko funkcioniraš telesno. Ampak ko si bil zadet, si lahko, ne vem, bom rekel, šel do trgovine, pa po jogurt, ali nisem. Ja, sem bil zadet, sem lahko delal vse. Opazi, jaz sem se zadel, da sem lahko gledal televizijo, da sem lahko šel na WC, da sem lahko jedel, da sem lahko šel do dilerja za drugo rundo, da sem moral se nabaviti denar tudi nekje, razumeš to. Začaran krog, ne, od jutra do večera, drugi dan ponovi vajo, eno isto, to ni življenje. Ne? Se pravi, tisti, ki je, bom rekel, pijan, hard pijan, je bolj nesposoben kot tisti, ki je od heroina zadet. Ali je tam? Jasne, to pravi. Odvisno, če je ful zadet, ne, je, sta tam. Se pravi, isto vidiš dvojnosti, ja. Vrti in tako naprej. Ma ne, zaspiš, ne možeš nič, ne možeš se premakniti. Ko vidiš ulje, ko jih vidiš, ko so oni kontracionisti, ko oni fakiri, ko da glavo dvakrat pod nogo, ki takrat ti sprosti, ti sprosti telo totalno, ne, si gibčen kot. In takrat oni zdaj, oni ne more nič, ne, oni goto, se ne more, niti ne prije k sebi, oni je v napol nezavesti, ne. Če si pa tako, da si zadet, ono, da mislim zadet. Mi smo rekli, da se popraviš, okay, da nisi bolan. Ne. In dejansko, da funkcioniraš samo. Bi moral res imeti že več pol denarja, ali da bi bil zadet. Bil si tudi klinično mrtv, ne? Ja. Lahko poveš več. Spet sem bil doma, ne vem, tretjič sem bil doma zaprt, en mesec. In sem klical enega prijatelja. Ta čas, ko sem bil en mesec doma zaprt, sem vsak dan malo po malo kradil denar spet. Tako sem se nabral, sem imel kar nekaj. In sem se ko malo bilje s tem prijateljem gre ven, on dejansko Bogi tudi ni vedel. In smo šli v fitness, potem smo šli jaz hamburger. Ma med tem časom, ko je on nekaj šel tam, ma meni dovolj 5 minut. Sem že vedel, sem dobil robo. In že pol, ko smo šli na hamburger, rekel, ko si ti faca, ko si, sem bil zadet, sem take delal. Tam Will Smith nekaj sem plesal, se spomnil. In sem prišel domov in sem imel še. In vsakič, vse pri meni bilo tako, vsakič, ko sem vzel prvič heroin, sem kozlal, sem bruhal, vedno sem bruhal. Ko sem rekel pred, da sem bruhal, moj je bilo dobro to do bruhanje. In takrat sem tudi bruhal, ampak sem zaspal z glavo nazaj, bruhanje je šlo ven in pel nazaj na to pljučo. Ne. Mama se je po nekem čudežu zbudila in je klicala to instinkt. In pa so mi dali eni narkan in to vse je kao proti, če je overdose, le, ampak ni bil, sem je pljuča zapolnjena. In sam vem, da sem se, veš, meni se zdelo, sem tam 3 mesece bil v šok sobi, nisem bil, ure, 3 ure sem bil takrat, sem se zbudil, nisem mogel odpreti oči, sem bil intubiran, točno sem vedel, kje sem in kaj se zgodilo, ampak nisem moči, da bi oči odprl. In zdaj oni niso vedeli, oni so vedeli, da sem jaz bil vzel heroin in sem mislil, veš, problem je, ko si ti v komi, in potem imaš še krizo. Oni so mislili, da imam krizo, tako da oni so meni morfi dali še tam, tako da sem se v šok sobi navlekel. Fuck. Ampak, dobro, niso vedeli. Ja, itak. In ko sem četel tam dobijati morfi, poli sem imel tam. Še zdaj se spomnil, Leonardo da Vinci je slikal Mona Lizo, me spraševal, če je v redu tam. Sestra se bila tako majhne, ono privide, sem imel take nore. In ko sem nekaj dati morfi, sem imel krizo v šok sobi. Telo pa 3-4 dne. In sem rekel mami, da ko prijeno bit, da mi prinese en strip, ne, Alan Ford, ki sem vedel tamo še pol grama. In mama Boga mi prinesla strip in jaz sem dobil heroin v šok sobi. Sem lih komaj sem preživel. In že si vzel? In sem že vzel, takoj. Shit. Takoj sem vzel. Pač, le, samo da sem je zadet. Se pravi, une, koliko sem imam rad, nula, ne, nula. Čisto vse nam je zelo. Nisem bil še toliko, da ne vem samo moro, ampak sem bil... Prej si rekel, da si imel neke privide. Da si videl sestre miniaturne, ne? Kaj si še videl? Sploh nisem vedel, sem buden, ne, videl sem, da je nekdo imel prometno nesrečo, ne. Ampak ti si vse slišal? Ja, sem že prej to slišal. So one trenutke, ko sem bil pri sebi, sem videl ono klasično, sem videl luč, sem vse klasično, to sem videl. Luč, kaj na koncu to ne? Ja, tef, ja, okay. Ja, zdaj, lahko bi oni, reflektor nad mano, lahko pa... Jaz imam svojo razlago neko in ta je moja. Kakšna razlaga je to? Ta je moja. A ja, ne. Ja, okay. Mislim, ne, ta je taka osebna res, okay, okay. Ki jo čutim. Imel sem, ja, veš, in je en človek je umrl in
zdaj so tam torbo dali ob zid, neke njegove stvari, jaz sem pa vedel, da so njega tako se stavili, ko ležalnik, ne. Uh-huh. Tam sem se drl. To je če mrt, to ne rabite tako ravnati z njim, ne, in tam sem bil ful težek, ne, ki sem mi bledl. Malo zaradi vsega, ne, itak, še pomaljka nekaj sikov v glavi, morfi, ki sem dobil in vse je bilo. Ni bilo redo, no, ni bilo fajn. Takrat sem bil gor še mesec in pol v bolnici, da sem prišel k sebi, res, fizično in vse, in pol, ko sem šel domov, sem bil čist dve leti. Travo sem gadil, pil sem, okay. Sem bil čist, še vedno sem lagal, še vedno sem manipuliral, še vedno nisem naredil spika z avto, še vedno sem končal šolo, malo sem bil čist. Okay. Tako da, pač strah ne bilo, heroin nisem tikal, ker ne bilo strah. Po dveh letih me nehalo biti strah. In si šel nazaj? Ja, sem vedel. Koliko časa se vse to vleklo? Okay. 15 let. 15 let? Ja. Fuck. Ja. Se pravi, začel si pri 15-ih. Zdaj, 15 let, če govorimo o heroinu, ne? Ja. Če ne može z travo in to je, pa že 18. Zdaj pa nič več ne prakticiraš? Kad in še čike, ima tudi, to moram tudi zmanjšati, so predragi. Ima tudi, tudi, ni več zdaj. Daj mi zdaj povej, a te prime kdaj, čeprav 17 let si že čist? Ja. Te prime kdaj tako, pizda zdaj bi mi zapasil heroin? Ne, se ne spomnim sploh več. Ne. Ne, to je, ne skrivam tega, to je brane. To je del, oni brane in rejo tega zdaj, uh-huh. Se pravi, to je del, to sem jaz. Se ne spomnim več, mi ne, oni, ki se nekaj drugirati reče, a, se mi je zagnusla droga, oni laže, ne. Ja. Ni se ti zagnusla, da je nekaj lagati. Sam pač si sprejel, da pač nekatere stvari ne moreš več, ko sladkorni bolnik. Jebi ga, je, tortic ni več, to konec, ne, se uživo, kar se uživo in s tem, da in pol ti postilo posledic, isto kot heroin. Uh-huh. Vse je bilo to dobro, ampak se ne splača, veš, na oni vagi življenja, heroin, se ne, vedno prevlada življenje. In, se pravim, se ne spomni več, me niti, me ne zanima. Ne veš več, kakšen občutek, ne, kako rabiš? Ne vem, nijem pojma, res. Oni, ko sem vprašal, kako je feeling, se ga ne spomnim, res se ga ne spomnim. Boljše, ja, itak. Ampak je pa dosti teh povratnikov, ne, ko so 4-5 let čisti, probajo in spet resetiranje jovo na novo. Je dosti takih? Ta ni bil nikoli čist za me, ne. Okay. Spet le govorimo, Lizan, sem imel nek pogovor. Prišli s komunijo sem naredil recidiv, ne. Kaj si naredil? Recidiv, se pravi, si padel spet, okay. Ko se reče recidiv. Recidiv. In za me je ne, ker nikoli niti ni bil čist, ne. Se pravi, on je samo nehal s heroinom kot substanco, še mm-hmm. vedno, tudi če je bil komunij, pa je kradil čike, pa se zadeval, veš, vse lahko zadevaš, to sem ti rekel prej, s tem. Laganjem, z manipuliranjem, jaz še vedno to poličujem, to svojo samopodobo in valjda, če to delo v komuni, ima nibo heroina, je se zadevo na ta način, pa ko prišel on je spet za heroin, spravi za me tako, spoh ni bi nikoli niti se ni spucal, ne. To ni problem, ni problem substanca, problem je način življenja, način razmišljanja, ti to spremeniš, ne. Zato pa komuna traja to dve leti, ne, ker to ne možeš narediti z danes na jutri. Kaj pa depresija, si se spopadal tudi s tem, med časom, bom rekel, zdravljanja? Čas, zdravlje, niti ne, prej pa ja, ko sem bil na drogi, ne, mislim. Vsak odvisnik, da bo šel zdaj nekim psihijatru, bo imel neko psihično bolezen, sigurno, yeah. bo kazalo na to, ne. Pol, ko sem prišel, ko sem se zdravil, ne, depresija, ne, bolj ta, so bili težki časi, tu i tam, seveda, normalno, ko ti ljudje povejo faco v resnico, ne, ne rabi spis do strana, ali pa koga nalomo. Ja, yeah, itak. Moraš priznati. Depresija ne, k večjemu spet volja do življenja, ki mi prihaja, to pa ja, depresije nisem. Si se kdaj želel vzeti življenja? Ja, sem imel parkrat to, med drugiranjem sem imel tako, sem bil toliko obupan, da vse pa sem imel še vedno toliko rad, da sem vedel, da dej, nisem še tako slab, da bi, verjamem pa, da če ne bi šel komuno, bi bil zdaj kjel v čuzi, ali pa bi bil mrtv. Druge ne vidim. Ko si konzumiral, bom rekel, v žilo, si to delal tako, kot sem jaz videl po garažah, kjer so radi to delali, ali kje si upravljal to, bom rekel, po domače? Posod, kjer sem lahko. Načetko sem skrival, ne, sem čakal doma. Zdaj, če so starši bili doma, uh-huh. Tudi uno, veš, sem na krizi, ne bom niti čakal, da prijem do doma, moram takoj, ne, se pravi, tudi že med, ko, kar na parkirišču, med avti sem se počepnil in tam
na WC-jih, v lokalih, kjer je bila priložnost, kjerkoli. V Sloveniji mislim, da ne vem točno v katerem mestu imajo namen narediti eno zapuščeno stavbo, dovoljeno odvisnikom, da se pridejo tam fiksat, smo rekli, mi tegamo na Markovcu, podpiraš take ideje, se pravi, da ne puščajo igle po otroških igriščih, da pridejo tam, opravijo, fuknejo in potem ustrezni ljudje naj bi to pospravili. No, niti podpiram, niti ne podpiram, pač nima smisla, ne bo, še vedno bo, ne bo vsi hoditi tam. Mm-hmm. Zdaj sem v Piranu, na enem koncu Pirana in zdaj, da se grem zadejati na drugo stran Pirana, v hišo Maja, spet sem tam, tu če otroške igrišče sem tam, tako da ne bo to. Nima smisla se boriti proti alkoholizmu, proti narkomaniji, proti vsem tem stvarem, ko smo se prepogali proti glupostim, ki se gledajo po televiziji, nima smisla. Ali tle neko kolektivno, skupno, družbeno zavez, da se nekaj spremeniče, ne? To so se boj proti mlinom na veterni šansti. Ne boš, ne možeš tega. Droga je bila na svetu pred človekom, razumeš, in se in to se vedno najde drug način. Pol. Kaj misliš, da si od celotne situacije najbolj zgubil? Malo presenetil tle, jaz nisem zgubil nič. Jaz sem samo pridobil. To ne zveni, zdaj pejte se drugirati, ki boste ful. Ja. Jaz sem samo srečo, da sem danes tle stavil, ki nas je bo 13 v tej moji ekipi. 3 smo živi, 10 je mrtvih. Potem te bom pa drugače vprašal, kaj si pa najbolj pridobil od celotne situacije? Pridobil sem sem, da sem postavil seba, ki zna ceniti male stvari in živeti v totalno materialno naravnanem svetu, čisto nematerialno, ne čisto. Mm-hmm. Jaz ne želim v Kolibiji, pod listjem, ampak mi ni to tako, ni mi to prioriteta. Ne. Še vedno se drugiram, ampak z ljubeznijo, življenjem, to mi je, to mi je. In čutim, da živim zdaj in da se ne zgubljam, ker prej sem pa bil tak. Sem bil precej materialno naravnan in sem mislil, da mi bo to dalo zadovoljstvo materialne stvari. In to sem pa pridobil, se pravi, da sem padel nekam globoko, da se zavedam celo življenje, kako je bilo tam in da cenim to, kar imam zdaj. Kdaj? Te malo vodo diš. O, ja, sorry, ti pravim, jaz sem gostoljubje, ni to vrlo, je... Slaps. Ni, pri meni tega, slab sem. Slab sem u vic. Evo ti. Hvala. Sebi znam prasec natočiti, gostom pa ne. Ja, to priznam, to sem, ne, jaz ne bi mogel biti kelnar. Propadu lokal stavbo. Z mano vred, ja. Yeah. Greva nazaj, greva naprej, kakorkoli. Kdaj si se potem odločil, da si rekel, zdaj pa grem v komuno, zdaj pa grem na zdravljanje? Se spomniš tega dne? Ja. In kje je točno prostor, kje se je to zgodilo? V moji sobi, v hiši, se nisem jaz odločil, sta se prvo odločila moja oče in moja mama, pol sem se jaz odločil, ko sem dobil dve opcije. Na ulici sem že bil, okay. Sem razvajen na rit in bil in ne znam preživeti na ulici. Oziroma, kradil sem lahko, ma nisem mogoče nekjer, ker sem me poznali, žicat pa ne morem. Žicat pa nisem mogel žicat, mi šlo nekako čez mene, nisem mogel iti. In takrat je bilo jasno povedano, oče je rekel, zdaj ali pa greš v komunu, ali pa za nas ne postojaš več, ne. In opcija A, pejdi nazaj na cesto, pa opcija B, pej v komunu. E, takrat sem se odločil. Se pravi, vsak se odloči, ko je pritisnjen ob steno ali strani staršev življenja, dolgov, dilerja, zapora. Če ne, ne bi se odločil nikoli, dokud se nekdo drugi ne bi. In v katero komuno so te to odpeljali? Šel sem v, ti pravim, Community Encounter, skupno srečanje, to je v Don Pirinota. To je v Italiji? Ja, in itak sem si predstavljal, ker sem od vseh teh mojih pajdašev poslušal po cesti, ki so še bili na komuni, ni uspelo, samo slabo, ne? In koliko sem pomislil, mislim, kako, ne, ali smeš nabirati paradižnik, sede. Ali jaz mi, kako on se del in se premikl, valj da ga ne moreš. In mislim, oni so iskali svoje zgovore, zakaj njim ne spero, tako da sem se ful bal. Predstavljal sem se to čisto negativno, ne, ker moje preteklo življenje je bilo pesimize, moje bodočno, sploh ni bilo moje bodočnosti in sedanje se je bila itak črna, se pravi tudi vse moje predstave so bile črne, ne, tako tudi komuna. Pa sem mislil, da bo tam nek prostor, ki moraš moliti na kolenih in te tam tepejo in ne vem kaj in ti pravim.
rešetke na oknih in majhna televizija, ono, diagonalo sedem, ki bomo gledali črno-belo. Geto. Geto, ja. Ampak, a niso komune po večini malo bolj versko naravnane? So? Odvisno, imaš različne komune. Ker jaz, ko sem imel pri vas nastop, ja. Je nek župnik, nekaj govoril, ne? Ja, oče Franski letos umrl, on je bil začetnik v Sloveniji, uh-huh. on je pripeljal preko Dom Pirina ta te komune skupno srečenje v Slovenijo in je do zadnjega 30 let je spravljal veliko, veliko fantov, tudi mene sprejel. Ni nič osiljeval vero? Ne. Tudi Dom Pirino, v Sili, ko sem bil v glavnem centru, kjer Dom Pirino živel, je bil budistični tempelj, uh-huh. muslimani so lahko imeli ramadan praznovali, kdo je hotel, je šel k maši, kdo ni hotel. Pač nič ni bilo, nobenemu ni usiljeval vere. Vera je nekaj intimnega. Ne? Tudi ko s tebi usiljujem, kako moš biti spolno usmerjen. Ja, true. Kakšno je življenje v komuni? Življenje v komuni je zelo skromno, ampak zato ceniš stvari. Ne? Ne vem, telefona nimaš, interneta ni računalnika. Uh-huh. Imaš 10 čikov na dan, če hočeš kaditi, ni obvezno. Jedilnik je vedno isti, se pravi vsak torek. Prvi krožnik je italijansko, prvi drugi krožnik, prvi krožnik je vedno pašta, okay. razen ob petkih, ki je riž. In drugi krožnik je vedno kakšno meso ali salama, kaj takega, koliko mm-hmm. se te pašte se spreminjajo, od ali karbonare do unje rdeče in take flore. Ja. Film je trikrat na teden, četrtek nedelja, torek je tudi film, samo da mora biti da ne smejo biti hollywoodske produkcije, tako da se lahko to se pogleda tudi. Da sem gledal na Fast and Furious, sem pa tudi mogoče kakšen film z neko vsebino. Uh-huh. Šport je dvakrat na teden, fitness, košok, nogomet, to je tako se skrbi za telo. Tudi zdaj se skrbi za telo. Kaj se tehnologije tiče, to. Zdaj na nedeljah malo pa še muziko, dopodne, popodne malo. Muzike lahko poslušajo. In so zadovoljni, fantje so zadovoljni. Sladkega ni, sladko je samo, ker sem dan, to si še sami mora narediti. Ampak ceni unitira misu, ki se ga sami naredijo, razumeš, ki je verjeti se kot toliko. In tako vsak prije v komuno, ga prvo prašal, kdaj ima resen dan. Ja. Kdaj bo tira misu. In je ful lepo, ko si te imajo resen dan, pa si sami naredijo. Jaz, ko sem prvi 31. resen dan, sem praznoval v komuni. In so mi fanti naredili eno darilo iz lesa. Čisto skromno in ko mm-hmm. se mi zjutraj zapeli, stari, to, kakvi občutki, to sem jokal, kdaj na zadnji resni dan, mi bo samo važno, da sem dobil keš in da sem se ga skinul nekje in ni bo važno, tam sem res začel čutiti in ful happy feeling, res. Res je taka parava prijateljstva, sem dobil v komuni, da to je nekaj nevrjetnega in prišel med ljudi, mislim, ne moreš jih manipulirati, ki so dali vse skozi, vejo. Mm-hmm. Po drugi strani se počutiš ful razumljenega in sprejetega in je nekaj, po dolgem času se počutiš, da si sprejet kot človek, da te ne tretira kot človek in je ful lepa, ful dobro. Te stvari, ki ti manjka, na koncu veš, da si sploh njih ne rabiš, da se imaš tako fajn brez, veš, telefon, kaj bi sad gledal vsak telefon, sploh ne bi, ni telefonov in so fanti ful v redu. Imajo obiske, vsak drugi teden imajo obiske, mm-hmm. ob nedeljah in enkrat na teden imajo telefonski klic svojci in to je to. In uživajo se malo prav fajn, toliko začutim, ko delajo. Kako poteka? Upiši mi en dan, dajmo reči, sedmi dan, potem, ko prideš v komuno. Kako poteka? Od jutra do večera, da se malo predstavljamo. Zdaj imaš jesen. Rekl si, da je kar v vojske na začetku. Ja, imaš, da imaš zimski urnik ali poletni urnik. Ne? Pa dajmo reči, ali je poletni urnik. Poletni, ostane se v 6.30. Ok. Se pravi, en fan že prej mora iti dol zvoniti, zvonec. Se pravi, je ta odgovornost za zvonec, ta zvoni. Zvonec kaj, da jih zbudi ostale? Ja, da jih zbudi, ne. To je vedno isti fant ali vsakič drugi? Ne, zvonec zjutraj vsakič drugi, ker vsakič drugi pripravi mizo. Mm-hmm. Mora pripraviti mizo in ok, devo reči, da si ti danes pripravljaš mizo. Ja, sem pripravil mizo, sem se ostal pred drugimi, mm-hmm. se pravi, sem se moral obriti, sem šel za vred unije ta kakao, pripraviti mizo, žlice se pripravi to, sem šel pol ob 6:30 pozvonim, grem gor, tudi jaz gor, da tudi jaz naredim svojo pojsto, ne prej, da jih ne budim. Mm-hmm. Se pravi, pojsto mora biti nulo, velika brisača za obraz, mala brisača za noge, vmes je beauty case, grem nazaj, pičem dol, ta se gre tako kakav razdelim, pol pridemo not, prvi odgovorni reče, gremo notri, pridemo not, stopimo za mizo in reče, so sedemo in pol en fant, tam pa cel mesec smo odgovorni za branje dnevnika. Mm-hmm. Dnevnik ni zdaj, jaz sem delal
na kravah, Jan je delal v kuhinji, to je to, ne, kako sem preživel dan, kako sem koga videl, kaj sem razmišljal, tako, to. To je spodobno za tiste, ki imajo težave z govorjenjem in tako in opazovanjem. Po se poje, se razdelijo cigareti, 4 cigarete dobiš po zajtrku, 4 po kosilu, 2 po večerji. In po odgovorni za delo se naredi krog, se pravi simbolizira enakost, ni da je nekdo bolj pomemben, nekdo manj. In se razdeli delo, oni na krave, oni na, na ovce, živali dol, oni v vrt, oni delat drva, oni pašnik, vsega živa, pač ni, je kmetija, ne, komuna. In ob 9 in pol je pauza, je break, do 10, se pravi se lahko sedeš takrat, imaš neko malce, neko sadje, kaj se jogurt in pol nazaj dela do 2. Od 2 do 2 pa pol so odgovornosti, vsak fant ima neko odgovornost. Se pravi, en mora poskrbeti, počistiti WC-je, en to mesto, en pregledati. En je med tem že kuha, ne? En fant, tu je 2 mesta se stane v kuhinji. Od točno določene ure do določene ure mora biti, ob pol enih mora biti na mizi, ne sme biti premrzano, ne sme biti prevroče. Ja, in mora biti točno velike porcije, male porcije, ne mora biti točno vse, tako da se navadiš vse. In ob to poletni urnik se pravi pol po kosilu, pa greš počivati, ker je prevroče za delati zunaj, zato se staneš prej, počivaš do 3 po 15, pol spet malce, pol delaš do 7. Če so torej četrtek, imaš vmes šport in pogreš po tuš, vsak fan ten dan čisti tuš, mora počistiti pol in ga obrisati, ne sme biti kapljice. In pa so razne skupine. Zdaj, en fant ima druženje, spravo je spet tak, ima težave z govorjenjem, spravo on pripravi eno temo, on mora začeti govoriti 15 minut, da poveže druge. Ob tolkih je meditacija, pure tišine, to je bilo meni najtežje, ker biti pure tiho in na začetku. In pride vse v neke težave, problemi, vse ti butne na dan in samo čakaš, za ura gre nazaj in ti ne naprej. Pol pa je bilo že fajn, ne? Misliš sam pa Pamelo Anderson na neki, ja. Kasneje pa že malo, no, misliš malo, lahko stojiš sam kritičen sam za sebe, neki že vidiš na sebi neke napredke, ne. O petkih je tako preprosto, to je ena knjigica, ki je napisal Don Pirino in je res tako preprosto. Zanimivo, eno nisto piše, to bereš 3 leta, vedno drugače doživljaš, ker se ti spreminjaš. Zanimivo. O sobotah je petje, komunske pesmi, ki so napisali fanti in punce, ki so bili v komuni. 18. junija 2005 sem jaz vstopil v soboto v komuno in so bile pesmi. V Italiji, nas je bilo 80. In zraven mene je bil en Ibrahim iz Jeruzalema. In se dr, starje sem se smejal, me je glavni odgovorni me je poslal van. In rekel, si ne zaslužiš to poslušati, se kako dete, neki pojem o pesmi, neki te. Drugo soboto pesmi je bila ena pesem Karion, govori o naših mamah, kako so nas čakali. Tako to mi je postal najlepši trenutek. Tako sem bil v polomajšnjem centru, ko je bila zima, ko je prej toma, samo kamin prižgan, če en fan znal kitaro, to lej, muno, mravljinci po telesu, ful lepi trenutki, žalostne pesmi, ampak lepi trenutki. In nedelja pa je prosto. Aha, cel dan si prosto. Nisi cel dan, deraš do 11, pol kuhar itak, zdaj mora kuhati, če je nedelja mora kuhati. Kdaj se pa gre spat? Spat se gre, ob 10.30 moraš biti v postelji, ob 11 se ugasne luči, tako da lahko bereš do 11, pol pa konec. Vsak drugi dan je britje. Spravi ko vojski? Nimaš ince, spravi žiletka. Ko vojski? Ja, podobno vojski, ja. Samo da je smisel drugačen. Zdaj pa mi zopet opiši dan komune, ampak to, kar delaš trenutno, kot koordinator. Ja. Se pravi, zdaj si upisoval kot odvisnik, zdaj pa spet upiši tvoj dan kot zaposlen na komuni. Zjutraj grem kakšno na babo ali na pošto za njih. Če imam že prej kak razgovor, ponavadi imam ta na obali s kakim drugim, ki se zanima za komuno, ali pa kakšen punc, ali pa s kasnim staršem, ali kaj takega. Prijem k njim v komuno, se pogovorim s kom, vidim, s temi novimi, jaz sedim v njih, da mi govorijo, ne. Zoni, ki so že zdaj časa, ali če hočeš kaj, boš prišel ti do mene, ne. In na svet jim dajem, če nekaj naredim tudi tam z njim, itak, sem ful tak, sem zabavljač, vsak ima svoj način, ne. Unega moraš malo na ponos, unega moraš tako, vsak je samo svoj, mi je ful dobro to in tudi on mi je sprašal, kako sem jaz in sem ful iskren in vse povem o sebi. Ker če jaz hočem, da oni meni kaj zaupajo, moram tudi jaz dati in povedati o sebi. Itak. In pa sem z njim, pa imamo kakšne sestanke včasih, če je potrebno, pridem nedelja, ko so tudi obiski, da jim pomagam,
ker ponavadi prijo starši pa začnejo s prsti kazati na njih, ne, jaz pa rečem, čakaj malo, on se ni rodil odvisnik, ne, on je to postal, ne, in kje postane pri zgoji največ, se pravi, ni point iskanje krivcev. So kar problematični starši, verjetno, ne? So, ja, tudi, enija, ampak, gledaj, se ti pravim, če ni drugih, tudi jim prepovem, da pride, pa če ni drugih, ampak, V večini skušajo. Veš, zdaj jaz sem nekako mlajši, se bo še spremenil, zdaj starši, boš težko spremenil neki ful. Pa že to samo da razume ali pa da sprejme, da ni več, da vidi, da ni več pomembno iskati, kaj je bilo takrat, ja, pa takrat ni važno, je stari, kaj je bilo takrat. Pa kaj bi radi tudi sabotirali njegovo zdravljenje? Ne, to ne. O, pazi, so, ne, te odvisniške mame so. Je bil en fant, ki je bil malo tako bogi tako tudi. In se je postavil zase, je postavil samostojno komuni. Ko mama videl, da on postane samostojen, ne, je prišla po njega komuna in se ga odpeljala domov. Na flašo, pi spet, ni problema, samo bodi tle ob meni, da ne bom stala sama jaz. Bolano. Ja, bolano to tam. Koliko približno traja zdravljenje v komuni? Dve leti. Je lahko več, fant, če želi, ali pa punca? Mislim, a je kakšna punca? So v Italiji, zdaj nijemo več ženskega centra v Sloveniji. Aha, mora biti ločen od fanta. Ja, seveda. Če ne fokus, ni na deru ja, na sebi. Ne bi razmišljali o drogi, bi o njej razmišljali, ne? Bi zamenil za odvisnost, ker ako sem imel detoksu, govor pri kastelicu, ja, je totalno moteči faktor in se zadevaš z velike ljubavi nastajal tam na hitro po treh tednih, čeprav zunaj ne bi udaril z palco, tam se zaljubiš, ne, ker je na domestek spet. Aha, razumem, ja. In spet fokus stran, namesto da delam na sebi, bom, sem se zaljubil, kaj čem. Sebi naredil na sebi, ma sem se zaljubil, kaj čem. Nisem skril. Zdaj pa povej, ko prideš čist iz komune, kako se potem življenje začne? Kaj je najteže potem, ko zapustiš komuno? Meni ima nič. Mislim, najteže je bilo se ustaviti. Mhm. To je bilo najteže, ker bi rad si naspediran, bi delal vse naenkrat hkrati in sploh ne bi spal, ne. In bi pomagal drugim, delal na sebi, izpit za avto, šola, punca, prijatelji, nogomet, vse naenkrat in po šestih mesecih telo rečeš, kaj, če ne boš ti, bom imel hrbet. Mm-hmm. In ok, zdaj zadihaj in pol spet, tu te ni, ker si posod, tu te ni, pol pa kliče vse okoli, veče, veš, kaj, fuck off. Je tak. Mora tudi čas zase, če ne me bo... Ampak kaj pa ponavadi naredijo prvo fantje, ki si najdejo službo? Ja, in ne boš verjel, koliko je to kakšne dobre službe. Vsi dobijo hitro in so ful delovni in vidijo delodajalci, da se oni tudi dobivajo, da so tudi zanesljivi in dobijo tudi večje odgovornosti. Ful dobro. Pa zna biti minus to pri delodajalcih, ko vidijo, da je ne. Odvisnik? Ne, prijemnih, ja, ampak pri večini ne. Ni. Ne, pri večini ne. To je cool, ja. Tudi pri... Ko spoznava ljudi, mislim, veš... Mm-hmm. Ne boš da ti hodil okoli po svetu in mahal za stavo, jaz sem bil komuni. Če pa te kdo vpraša okoli, je vedno prav povedal to resnico, ne? Kaj pa tisti šok, ko priješ ven iz komune, ko je bilo vse tako privat, skromno, zdaj se ti pa svet odpre? Si rabo dosti cate, da se navadiš na... Prvo čudno to. Na folk. Kaj, verjetno je nek podoben feeling, kot da priješ iz zapora. Ne, ni, jaz sem bil ful, ne vem, nisem prišel zapore nikoli, sem bil pridržan, da sem 40 ur, to ne šteje. Ali jaz sem prišel ful ponosen iz komune, res, in sem se moral ene stvari spremeniti, ne, ker jaz v komuni se naučiš, da si poveš vse v faco, kar si misliš, ne, in sem hitro ugotovil, da tega zone ne moram delati, ne, sploh tudi, če mi reče, dede, povej mi, kaj si misliš, ne, pol poveš, ok, se pravi, ne. Priješ ful pol. Čudno bi bilo dino uno, veš. Aha, sreda, danes je karbonara. Čiki imam lahko, telefon, kar neenkrat, veš. Edino, ker sem padel, nisem nekoli pre računalnika in ta kolega mi nekaj naštimal. To, ful smešno sem. Ono, prvo poletje jaz. Čaki, moram domov, oni, Farmville, moram zalivati ono zelje, ne. Tako, kaj je zdaj, randej? Tako sem skenslil vse. Igrica, ne? Ma jaz, to sem skenslil vse in te, kaj me neko me prijavil na tu, badu, ne vem, kaj, daj beži. Raje, na štiri oči vse in uživaš v temu. In... To zna biti težko, mogoče se spet navaditi zdaj,
Zdaj, stara družba po Piranu, to mene ni sploh. Jaz nisem bil, da jaz sem drugačen od tebe, jaz sem mm-hmm. moče še slabši. Sem se tudi sedel skup na kavo. Ampak jaz imam kakšno šolo, bom končal to, ampak govori, kdo ima dobro robo, ne? Ni ja, kompaktibilno. In nisem se tega sploh bal. In nisem se, jaz sem umikal njima, pa se večina njih umikala meni, ker jaz sem bil dokaz, da se da uspet. Ne? Katerega leta si prišel iz komune? 2007. 2007. Takrat si bil star? 33. 33. Se pravi, tako kot sem jaz danes star. Oziroma včeraj sem jih Kristusova dobil. Jud, a včeraj? Ja. To zato sem bil starejši. Stres. To je YouTube live. Nadaljujeva. Deva še malo to komuna in to... Se pravi, ti si potem prišel ven in od dneva, ko si prišel ven, se pravi od 2007 do danes, nisi več povohal droge. Ne, probal sem na Ibici, neko na balon, mislim, da je spijalni plin. Ok, sem probal, to je pa to. Da vidim, ja, ne. Tudi alkohol. Kdaj sem, evo pil, kdaj sem, moram priznati. Pred par dnevi smo šli ven jest, sem jedo ribo in sem... Vino. Kozarc vina spil, ja. Dobar, to. Vem, ampak meni tudi to mi ne... Nedolžna stvar. Ja, ampak... Itak. Ne rabim alkohola sploh, le, lahko delam take neumnosti, zdrave, in grem lahko plesat v največjo diskoteko na kocku, gori me sram in to, ma ne rabim alkohola. Veš, pač, lej, ko te sram, te sram, ko si žalosten, si žalosten. Ko žaluješ, ko si vesel, le, in ful lepo čuti te občutke. Ja. Prezen. Res je. Najbolj bizarna stvar, ki si jo naredil, da si dobil drogo. Sem si zlomil nogo. Sem bil zaprt doma, sem jedel zlate cekine od očeta. Če, kaj so še zlate cekine? Cekini, te, denar, zlati denar, kovanci. Oni čokolade. Ne, pravi. Jedu si. Ne, sem mi najdel od očeta, ki jih čuval. Najdel sem te razumel, sem jedu. Ne, sem ne. Sem si jedu one čokolade. Ne. Veš. Sem jih najdel in sem čakal, da gledam mimo pod okno, sem bil zaklenjen. Iz druge nastrope sem skočil dol, sem čutil, da mi boli noga. Sem šel do zlatarja. Čekaj, zakaj si skočil? Ker sem bil zaklenjen doma. A ja, da si spizdo, okej, okay, sorry. Sem šel do zlatarja, prodal, šel do dilerja, vzel, bil en teden doma in potem sem šel v bolnico, sem je zlomil nogo. Ma dokaj bil heroin, je noga bila v redu, ne. Fakt. Čekaj, ti si živel in odraščal v Piranu, ne? Ja. Kje točno si živel v Piranu? O, blizu 1. maja, tam, kje je gostilna Verdi. Ja, tam, ja, tam prvi maj je poletje v školki. Ja, malo pred 1. majem. Se pravi, to si živel kaj v onih stanovanjskih bajtah? Ja, tri štuki. In tam si skočil dol na tlakovce? Ja. In si prodal. Ja. Še, se spomne še kakšno tako potezo, te se mi najbolj zanimive, kaj vse je folk. Si kdaj kradil avtoradija, to je bilo moderno. Ja, smo kradili. Ja, smo kradili. V bistvu nismo hodili krasi, te to smo hodili čike. Takrat so bili te katrce, stojenke, to po avtu je bilo odprtih. Tudi katrce sem našlokal, tako porineš pod prešeno šipo. Ja. In prvo čike, pol pa tam, ja, avtoradija, vse to od sebe spostaje in te fore. In, kradil sem dosti krat, enkrat sem imel tako srečo. Sem bil na krizi, hodim po Piranu poleti, bilo se, ko kje bom dobil danes. No. Čeprav džanki, če bi vložil to sposobnost, da, pa ne džanki samo od heroina, skorim džanki mislim odvisnik od droge. Kolo treba dobiti drogo, si je dobil. Ja. To sposobnost, to ustrajnost, to determinacijo, da dobi, da bi to vložil pozitivo. Bi bil mesi danes. Ja, seveda. In sem bil, pazi, in hodim tako po obali, kje bom dobil, za mene na avto. Neki mulci, no, dvim gorica, registracija. Kao, če lahko kaj nabavim, se lahko, ja. So njena zajebat, ki mi smo ful zajebani in mi dajo tipa zdaj, kot da bi dali 1000 evrov vnaprej mi danes. Hvala ti, Bog. Ne boš zajebal, ne bom, ja ti. A tako je bilo veliko takih. In pa si zajebal? Valjda sem zajebal. Če te najdli pol? Ma, kaj bo ne. Pizo, dobro so ljudje včasih zaupali, da so dali neznancu. Ja se ti pravim, ne bi da nikomu ne, tako da sem nekaj poslal. Svašta. Ja. Se pravi, odvisniku, vsakeč, ko se zbudi, je misija, kako bom najlažje dobil dozo. Ja. In tako vsak dan. Vsak dan, vedno težje, ki, veš, ti pravim, trgovino, niti moraš reči kraski, to si poznajo. Ni tak. Piranje majhen. Ti si bil že tak odvisnik, da se je videlo nadaleč evoga džanki.
Ja se vidim, poleti, če imaš dolge rokave in imaš dlani tako napihnjene kot krofe, je očitno se vidi. Ne. Tudi, ko ima take svetle oči, ko sem bil za djece, me je videl že na 1 km. In kaj se potem zgodi, ko več ne najdeš žile? Kam se vse potem pikali? Pol... U rit? Pol se... Enkrat sem se učelo. Če učelo? Ja, sem bil forživčen, ko sem gledal videl, ampak bi se moral tako, ne. Nos dol, jaz sem se pa nos gor, ne, sem izdomo glava počel. In enkrat sem se... U penis. U penis, ja. Res? Ja, res. In vseeno te je zadelo? Ja, valjda, sem da se je šlo žilo. Še. In drugače, če ne moraš zadeti žile in je že nekaj si se pa uriti, ja, si nabiješ not v mišico in stisneš, pa če ni fleš, ma okej, okay. Ne boš imel krize, ne. Ali pa poješ. Jesus Christ. Ja. In ko si kupoval drogo, to si vedno pri istemu dealerju, ali pač ne. Pri onemu, ki se je dalo dobiti? Ja, pri onemu, ki ga takrat policija sodelovala z njim in ga puščala. Pa je bilo, misliš, da je danes lažje dobiti, kot včasih? Ja, je ful lažje dobiti. Pravim, da biš preko... Ne vem, jaz ko prijemo Piran, ko sem šel takrat, ko sem hodil za novo leto, Vsi neki delajo, mislim, noben ima 20 euro žepom, vsi delajo, ne? Ja. In če ne preko interneta, sam paziš, da sliš, da je Schengen. Kaj pa družba, s katero si se drogiral, se še danes drogirajo, ali so se vsi postavili na noge? Ti pravim, oni, s katerim se prav jaz drogiral. Ali jih im sploh ni več? Ne, jih je 10 mrtvih, 2 sta živa, ena ga še bluzi, ena ženska in en fant, ja, pa šel na drugo komunu in je v Italiji, ima družino, dela, ima svoj biznis, urejanje zelenic. Svaka čast. Drugi, neki so še, teh tudi, neki so bili bolj tako, večina jih je mrtvih, ene gledaš tam, se ne veš, ne živali mrtu, to so res one bele vrane, ki zdržijo toliko časa, res. To so bele res vrane? Legende. Ja, ja, ja. Kaj pa se na roki se ti še poznal do vsega tega pika? Ne pozna se mi, imam pa ful trde žile, ne prehodne, ne, jaz ko se grem vzeti krem in morajo... Aha, to je zaradi here. Trde žile. Ja. Ni zaradi heroina, to je zaradi citronke, ki ti, ko zameš citronko, ti, ko delaš heroina žlico, možda citronko zraven, da domaš uno razkuži, uno razvire, uno mazanijo. Aha. Samo daš dve pikice, sem dal to kune žličke gori. In citronka je tista, ki to... I ona, ja, ti kalcificira žile, no, se trde ful. To je edina posledica, taka, ki imam. Pol ta žila postane neprehodna in se druge žile, kapilarje malo te širijo. Aha, zato se ti tako vidijo, ja. Ja, in to je to pol. Noro. Kako prepričati mladino, da se v to ne spušča, oziroma sploh s kakršno koli drogo, da nima stika? Pa ne govorijo to samo o heroinu, ampak sploh kokain, vse te moderne substance, pa tudi konec koncu tudi zlorabljanje marihuane, ne? Mislim... Danes je v modi, danes je, vse je bilo tudi prej, ampak danes je... Pa danes ti ni toliko tega zlorabljanja doma, kot je bolj zapuščenosti, no, prepuščenosti samo v sebi, prepuščenosti tem nekim. Ženske imajo te Kardashian, ki vse one bučke, ki prodajo, kako shujšajo in zdaj ta v modi, gledam, hodim v fitness, ima te riti, ko grafoskopi, ona, grdom, ona, in ne vem, to je v modi, se to ubijaš in fanti imajo vse te, veš, demo biti. Danes si v modi biti kot ostali, ne? Kot si ostali, da si isti, da ne stopaš, ker stopati je slabo. In... Biti lep je v modi. Ja. In... Ampak kako mlade od tega odvrni, da jim niti na pamet ne prije, da bi to probali, kakorkoli. Mislim, obstaja, po moje, ne obstaja nek, da boš ti rekel, ne tega dela. Jaz, ko so me vprašali, kaj bi meni pomagalo, je, da bi mogoče peljal do enega takega, da ga vidim, ne v filmu. Vidim v resnici, ko krizira, ko žoč bruha tam in koga se mu, mislim, da bo mu alien prišel ven iz želoca, koga stiska. Mislim, treba se pogovarjati, povedati in ful delati na te, ne samo zavesti mladih, da ni nič narobe. Vidim, zdaj na osnovnih šolah je bilo nekaj, zdaj sem določen ena, mogoče ta je neka generacija, dve so vle, ki so ful povezani, so ful tako zdravi, zdaj ne vem, kako bo naprej. Ne vem, da ta trend sam po sebi gre nekako v dobro smer, se bojim, da ne. Lih to, da govorijo, da niso, da je fajn biti drugačen, da je fajn biti
posebej, uh-huh. Fajn delati tisto, kar te res veseli, ne pa tisto, kar se pričakuje, kar dela drugi, pol seveda nisi zadovoljen, nisi zadovoljstvo v drugih stvareh, ne, se pravi. Ker takrat boš pol, če ne boš imel svojega zadovoljstva, ga boš naredil nekima takih umetnih stvari in pol boš začel iskati tisto, ne, tako da, ni nič narobe. Če, ko si rekel prej, če kaj probaš iz firbca, uh-huh. Govorim tle, zdaj največ govorim o travi, ne, pač, probaj, ne. Nisem jaz proti travi, daleč od tega, ne. Ma oni ribiči v Piranu si pušijo travo, hvala Bogu, gre tam zjutraj štres, zjutraj gre na morje in sam zgolebi, si ga spoha enega, ma, v človek se nagora, cel dan. Problem je zlorabljanje travi. Zloraba, kot vsaka, zloraba, kot vsega je zloraba, veš. Jaz skadim, jih pet, prva stran se zbudim zjutraj, se tako joint v usta, da prijem k sebi. Pol je, da boljše jem, pol da se skoncentriram, pol da boljše delam in da lažje zaspim. A de, nehaj malo, de. To so ja, bučke, to je... ne. To so bučke. Zdaj mi pa povej, si za legalizacijo marihuane? Isto je, isto bo. Lahko legaliziraš, ampak legalizirana bo ona kao domačica oziroma mm-hmm. ona 3-4%, ne. In jaz še vedno bom kupoval tisto 30-40%, ki me več skine, tako da... Ne bo tle neke razlike, tle ne bo. Ne. Ja, kaj pa to, verjameš to, da marihuana zdravi, oziroma vse to, kar se da iz marihuane pridelati od olja, CBD in razne? Ja, CBD sem tudi jaz, je malo probal, mm-hmm. Okay, vredo zadeva. Misliš, da je to bolj placebo ali dejansko zdravi? Nisem doktor, pila. Nijem. Vem, da sem jaz malo koga zdravil za tabletami proti driski, ker sem jim rekel, da so uspavali, ne? Da so spali. E, se je vse to, ja, ne? Tako da, placebo je lahko močen. Čim je placebo, ok, v redu, ne? Zdaj, rakave bolnike, verjamem, seveda, si zadet, uh-huh. Ne? Spravim, THC, ne? Valjda se pomirja, ne? Tisti, ki imajo glaukomo tudi, ne? Ja, to verjamem. Je pri to pa, da zdravi šizofrenijo, pa to pa ne, tako je, k večjemu da povzroča. Prej to, ker ti pravim vse one fante, ki imam in punce, ki so na dvojnih diagnozah, so vsi, oni sploh niso videli heroina, oni so bili kao samo na travi, ne? Tako da... Ja, problem je... So, ker so že mislim, zgodaj mladi začeli, veš, 12 let in toliko ste možgani razvijali. So te, plus, mislim, da pri marihuani je veliko vlogo igral. V kakšnem psihičnem stanju si? Tudi? Če ti nisi psihično stabilen, lahko tudi ena nedolžna ganja te privede do tega, da se ti utrga. Je. Pa poznam par primerov z Markuca, verjamem, da tudi ti jih še več. Ja. Ker so ljudje bili na ganji cel life in potem se mi je utrgalo, da so metali stvari skozi balkon in kar neke zadeve videvali. Veš kaj problem je, ko si ti rečeš, vse sem normalen in dejansko si več svojega življenja si na travi kot ne in ti dejansko misliš, da si ti si normalen, ne. Uh-huh. In poznam ljudi, ki so probali nehati in se mi je ščupalo, ne. Vse to? In si kot nič, puši naprej in kaj ćeš, ne, nimaš, ampak da mi nekdo reče, ta mi najboljša. Skadim se en joint, da se sprostim. Mm-hmm. Ne, ti si zadet, ker THC je aktivna snov na možgane, psihično aktivna, psihoaktivna snov, ti se zadet in posledično si sproščen, seveda si sproščen, če si zadet, jaz sem tudi. Ne, sprostiš se ti s prehodom, prebereš na knjigo, spogovor na ženo, pogledaš en film, to je sprostitev, ne, ono ni sprostitev, ono je zadetek. Tisto je okay. Potreba, ne, že, ja, da rabiš itak. Da se spim, moram skaditi, ne, ampak je. Ja, pravim, ponavljam še nekaj, ampak kot... proti travi, imam proti zlorabi, ne. Tako, to je enakega mnenja. Ampak kot si je rekel dekrat, ljudje, ki so že hardcore odvisne trave, manipulirajo z nami, ne, jaz to rabim, da se spim. Kot si je rekel, ne. Ja, ja. Ne, sve samo en joint, skadino dobim inspiracijo, ne. Ja, mislim, kar koli, veš, če imaš dober izgovor, ne go pa rabit, je rekel Don Pirino, se pravi. Glej, nimaš izgovora. Jo, sem ful odprt do tega, hodim tako po šolah, mi govorijo fantje in punce, mm-hmm. zakaj kadijo travo. Glej, če mi bo kdo povedal dober razlog, on bo nam tudi roko, ne. Naprimer, dober razlog je ta, sem res, imam raka, terminalni bolnik, puši sina, jaz bi želi še več. Itak. Ja. kaj ješ? Se pravi, če se vrnemo nazaj na tvojo zgodbo, tebi je heroin nekako predstavljal beg pred realnostjo. Bi lahko tako rekel? Ja, v bistvu bolj kot beg pred realnostjo mi je predstavljal tolažbo. Tolažbo. Čustveno tolažbo, tako.
Se pravi, dokler se ti je bil v tej, v transu, kakorkoli lahko rečem, ti je bilo vse super fajn. Meni je bilo cool. Ko sem bil majhen, so se mame noče vedno kregali v kuhinji, tudi leteli noži, ne vem kaj, meni je bilo vedno strah, kaj se bo zgodilo, sem pol jaz nekaj razbil, da sem presmeril jezo nase. Ko sem se zadel, ta se lahko, lahko snema žaga šest, če hoče se kolje, ne vem kaj, meni je bilo ravno. Zumeš? Jaz sem bil v redu sam sabo in to je bilo to, meni je bilo to, to važno. Pač v svoj svet sem se zapiral, niti nisem več hodil toliko ven. Jaz, televizija in heroin in to je to, kar jaz rabim v življenju. Sara, moderator, vodo rabiva. Vode ni več. Enkrat si povedal, da se odvisnik nikoli ne ozdravi, ampak zazdravi. Imam prav. Ja. V čem je razlika? Oziroma, kaj točno pomeni, da si nisi ozdravljen, ampak zazdravljen odvisnik? Jaz sem to rekel, ker tako stroka govorila in sem niti spuščal. Zdaj je stroka že 7 let je enotna, da odvisnik je lahko ozdravljen. Aha, okej, se spremenili. Jaz sem se vedno počutil ozdravljen, ne glede, kar stroka pravi. Tako da jaz se imam za ozdravljenega. Ne. Uniki pa, evo, kot imaš te jezen ta abstinent od alkohola, nemaš tudi od droge. Ne. Se pravi, jaz sem nehal pit ali pa se drogirat, ker je tako hodila moja žena, ne zaradi sebe. In jaz sem čist pol, mal sem živčen, nervoze in jezen na vse živo in tako in tudi tak in poladi žene reče, da je pepit nazaj, ki se sve bi vesel in ja, je tak. Ja, tako to so jezni abstinenti, no ta je zazdravljen recikal med navednicami, ne, ta ni zdrav. Tako da. Kaj bi pa sporočil mladim, ki imajo doma dva taka starša, kot si imel ti, se pravi, da da so podzavestno ne posvečajo pozornosti otroku in tako naprej. Kaj bi svetoval? Kaj naj tak mlad človek naredi? Mislim, da težko se nekoliko je star, res naj proba na vse načine se pogovoriti. Naj bo on, žal je tako, poznam dosti takih primerov, naj bo on tisti najbolj zrel in naj proba na nek način pristopiti do njih, da začne vse. Se pa reče, čeprav bo ful težko, ne, če, če oče ni bil navajen, mama ni bil navajen, tako da, mogoče naj si najde krog, kakšno teto, kakšnega drugega sorodnika, ali pa kakšnega zaupnika, prijatelja, kakšnega starejšega, se zdaj imajo te po šolah, tudi imajo te razne delavce, delavke, tako da, nekoga, ki mu bo lahko zaupal, ne, se tudi zdaj, evo, lih zdaj en fant ima ful težave, ampak je povedal in drugi dan je že bil nasmejan, tako kaj. Rekom, a veš, da sam da sem povedal, se počutim že. Pa nisi rešil, ni rešil nič, ampak samo je že povedal in je že ful lažji. Ne? In, in to zna biti tudi pri takih, ampak starši, veš, ti ne možeš spremeniti nobenega, ti lahko spremeniš samo sebe. In drugim pa lahko samo poveš. In če zdaj, če naredijo, če ne, njihovo odločitev. Kako gledaš na življenje danes? Življenje tako minljivo, tako kratko, nikoli ne vemo in ga preveč se ga jemlje za samoumevnega, za strani vseh. Tudi jaz dosti krat, imaš tempo, služba, vrtec, otrok tam, naredi večerje, skuha in lej mine. In opa, čakaj, samo baterijo da zamenjam. Se lahko kar govoriš, slišim se. Aha, slišim se, okej. Zato je treba danes tu ni malo časa, ki ga imaš, ga treba res izkoristiti na polno, ne pa gledati, ko smo se prepogarjali neke mongoloidne, prosti izrazu, te oddaje na televiziji, ki poneumljajo folk, poneumljajo mladino in vse. In izkoristiti, res izkoristiti čas. Ne ono, veš, gremo z družino, kam gremo v nedeljo, gremo v planet, tuž. Pol tata gre tam dol na pivo, onega starejšega vrže, gre tam igrat igrice, onega tam mlajšega, one žogice ga vrže, mama gre frizuro in tam cel dan, mi bomo kupili, nič je tako kupiš. Jaz bi to mama, jaz bi ta tata, kupiš, pa špolnje vreče, priš domov in kako smo lepo preživeli družinski dan, ne. Ne, da ne, hodi. Pa je tam lepo koste, nabiraš paloge, gobe, ne vem kaj, izlete, ne vem, druži se, da otroci dobijo to voljo, željo pa biti zunaj. Ja, pač, tako smo mi preživljali, ne, to je bilo moje otroštvo, šoping centrov ni bilo,
In kot si rekel, mi smo nabirali kosta, šli na stadion, loviti ribe. Ma ja, partizani, indijanci, njemci, tankovbojci, vse neke bunkere, kopalti, mislim, da mišljenja mora delati. Ampak ja, danes shopping center je najbolj enostavna zadeva za otroke, tisoč in ena funkcija, otroka da tam v tisti ja. Zabaviščni park. Park. Ja, ja. Ona dva gresta malo past window shopper, tako, tako. Gledati izložbe. Aha, evo, dve uri okoli, otok se je zdivjal, gremo ja, domov. Tako, ne, tako. Otok prije domov na tablica. Ne rečem, gremo tu i mi kdaj, ko je če ful slabo vreme. E, to je pa, to je pa v celju šport, ko slabo vreme, vsi, aha, vsi no, v shopping center. Če je tu i doma, tako, ampak ni to zdaj gremo, enkrat na mesec se gre, ajde. Pa še to. Ma ne se ni nič narobe, ampak... Ne se pravim, da, da to... Hoče reči, da to, veš, da ti postane uno. Aha, nedelja se žive, nedelja, ja, ja. Ko gremo v, gremo v shopping center. Ne? Zdaj so zaprta v nedeljah. A ja, okej. Okay. Danes je vse to... Ne vem, bomo videli, kakšen starž bom jaz. Evo, viš, si bil žen. Ti kar pove, bo še? Ti kar pove, ko si žen? Ker ti pravim, gostoljublje... Pri meni nula. Umira, nula. Še nekaj vprašanj mava, pole pa na vrsti publika za vprašanje, dajte si jih pripraviti. Gre današnja mladina v pravo smer? Težko, ti pravim, zdaj sem bil ene. Ker delaš z mladimi, večinoma so mladi v komuni, kjer delaš, ja, ne? Ja. Odkar, sorry, odkar delaš, koliko časa že delaš v tej komuni? O, 12 let. 12 let. Je v teh 12 letih vedno več odvisnikov, ali se manjša števila? Ma, ali je število? Število odvisnikov je vedno več, ker je vedno več različnih substanc uh-huh. in so take družbeno sprejemljive. Je pa vedno manj ljudi v te, naprimer v takih naših klasičnih komunah, kjer je vedno več takih fancy zdravljeni, kjer seveda dragih normalno, mm-hmm. kjer manj trajajo in imaš masažice in tako in vse hopa hopa in če ne priješ, valjda ne boš uspel, ko priješ ven, lej, z veseljem te vzamemo nazaj, ne seveda boš spet lepo plačal in tako, tako da. Odvisnosti je vedno več, je pa res, da pada, ta doba, prej so bili poprečna starosti, bila, ne vem, ta nekaj čez 30, zdaj poprečna starost je nekaj čez 20, 25 recimo poprečno, kar pada. In, in vsi te mladi, ki prihajajo, moram reči, da imajo, imajo nekaj več, nekaj več, nekaj bolj zrelega, kot, mm-hmm. kot evo, 10 let naprej, če gledam, ne. Tako da... Zdaj nema, so te starši, ki so pol drugačni, veš, to je vse odvisno. Pol. Ja, je tak. Mladi, bolj mladi, mogoče bolj starši njihovi. Bolj so bolj zavešteni. Mogoče to, ko se zdaj bolj zavešča po raznih, raznih občilih, mogoče po tisti starši bolj to drugače tudi dojema. Ne vem. To nisem še povedala. V vašo komuno lahko pride kdorkoli s kakršnokoli odvisnostjo, ne? Ja, ja. Tudi od spletnega seksa. Tudi so imeli, ja. In z vsem je enako ravnate. Tudi če si odvisen od, od koke ali od, od heroina imaš, nimaš, niso oni ločeni, to so od te od kokaina, to so ne, od heroina. Ne, vse je isto, ti pravim. Vsi so skupaj. Ja, vse oni kokaina do heroina, se oba dva sta lagala, uh-huh. ki vam da tak denar in kaj delata, oba dva sta sebi lagala, da niste odvisna, on je ženi govoril, da gre na, na, na nogomet, pa se hodil zadevati, on je isto govori, sam pač on je na kokainu. Je nekako družbeno bolj sprejemljiv, in heroin se ga prevedlo, da, da je zabluzen, ja, ne. Ampak drugače, obnašanje je čisto isto, oba dva manipulirata, oba dva lažeta in, in isto on je od, odstav. On igra pa igra stave, pa se laže doma in vse, čisto isto je. To je ne, ni, ni ločeno in le, razlika je pravno, pa če res so samo v substanci. Ne. Rekl si mi prej pred streamom, da, streamom, da je zdaj ena droga popularna, ki se da pod jezik. Ja, ampak to ni pri nas, to je v Ameriki. Do... A ja, v Ameriki je. Amerika, pri... Kanada, fentanil, čeprav mislim... A ni v Sloveniji, mislim, nimate nobenega od tega? Ne, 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 tega še ni pri nas. To, hvala Bogu. To je, to je... To je zahodnjaška, tam dole. Ja, samo kar pride v Ameriko, pride tako v Evropo, ne? Je pride, normalno. Dragi moji, zdaj ste pa na vrsti vi. Sigurno imate kakšno vprašanje, ki ga jaz nisem postavil. Tako da, ajde. Akcija! Akcija, reakcija.
Zdaj moram izostrit, moram dati roko, eto to. Evo, to sem iskal. Žan Šipek, a je bil Brane v tvojem spotu, ko si napisal eno pesem o drogi? Ja, Brane je tisti, ki je med spotom dal en tak kratek intervju, tako da je, to je on. Tadej, si imel kdaj težave s policijo, te sprašuje? Ja, sem imel konstantno. S policijo, mislim, na začetku ne, pol pa ko te poznajo, ja. Si dobil kdaj hard batine od njih? Ne, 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 ne. Sem bil kulture. Okay. Mister Jani, a je ta gospod bil po TV par let nazaj in povedal, da se je naučil v komuni ploščice polagati. Poklon gospodu, dober stream. Si ti ta? Zelo možno, da sem tudi to povedal, ja. Ki sem bil na več. Sem se naučil, ja. Tudi to med drugim. Ja, se si rekel, da pred komuno nisi znal niti žarnice za me. Nič. Kje pa sta delala tvoja dva starša? Oče je bil zobozdravnik. Zobozdravnik? Kemični inženir v drogi. Zanimivo. Ironija. Ja, sem pulo tudi zobe, veš? Kaj si pulo zobe? Mm-hmm. Komu? Pacijentom. Aha. Ko je oče šel v Zagreb, ja. Pa so pač, oni pač starejši nevedni. Sem mislil, da sem tudi zobozdravnik. In so prišli, da bolijo zobi. Ma ja. Se, ko nekcije ne, brusit ne, pulimo lahko. Ja, gremo. 5000 evrov, 5000 tolarjev. In si pulo zobe? Ja, sem pulo. In kaj? Sada kriza, daj mi denar, ono. Ma ja. Ja, kaj pa sem problem s puli zobi, ne. In očko, je zvedel, kdaj je to foter? Ne vem, mislim, da ne, to ne. Evo, bo zdaj zvedel. Je pokojni tam. A ja, ampak, okay, ne počeval, mi je. Tako da... Nekaj prej si govoril, pa sem mislil, da je zdaj oba živa. Ne, ne, mama samo, oče in sestra sta pokojna isto. Najbolj lahka zemlja. Ja. Uroš te sprašuje, koliko si približno zagonil denarja za drogo. Si kdaj razmišljal o tem? Ja, sem razmišljal, še pred drogo sem bil odvisen. Bi imel za eno stanovanje danes? Ja, ja, konkretno, ki sem še poker preigral. Sem bil odvisen od pokra še prej, tako da bi bilo eno fajn stanovanjce. Ja. Uh-huh. Sigurno. Kam mi vse dajemo denar, a? Ja. Korps, drugače me pa zanima, ali je možno tudi heroin prečistiti, preden ga zlorabiš, kot na primer kokain. Kokain lahko prečistiš z amonijakom. Da se tudi to ima. Mogoče pri kokainu ne vem, koliko ta konzumira, ampak jaz, meni se ni dalo čakati, da ga prečistim. Meni bo ravno, kaj je v heroinu noti. Jaz ga nisem dal na inštitut na pregled, da bi vidim, ja, kaj ja. Noti, pa če sem se ga spucal noti, čim prej sem lahko. Ne. Ampak nisem vedel, to mi je eden povedal, da ti pošljaš na inštitut, ja. Anonimno, ja. Ne vem, dobiš domov kokain, ja. Ga pošljaš, in ti pol pošljajo nazaj, kaj vse je not? Ja, ja. To imaš v Ljubljani in v Novi Gorici, Šempetru, mislim, da je ta inštitut, ja. Nekaj dela. In ne zahtevajo od tebe nobenih podatkov, ne nič, ne? Ne. So nisem vedel. Ja. Ta je tako in to je zastojen. Ja. Greva dalje. Eno vprašanje, aha. Bezilan, ker vse droge je že poskusil? Vse, ki so bile takrat, od trave, LSD, kokaina, metadona, heroina, spida, ekstazije. Kakšen je občutek, ko si bil na LSD? Meni je bilo ful dobro. Meni je bilo ful dobro, čeprav je tam tudi ful nevarno, da se ti bed trip fašiš in... Ja, ostaneš v tem tripu. Ja, in je ful nevarno, tudi sem nekaj ostal čisto sam. Tako, ko se družbi redil, ko se sam na tripu, je hardkor, ne. To so te psihodelične droge, ja, ne? Ja. Mislim, je bilo zanimivo, ma ne bi. Tudi se nisem pol več tudi, se nisem imel, ker sem se strašil tudi tega. Tam. Melisa te sprašuje, kako kot partner pomagati partnerju, ki je zasvojen. Dobro vprašanje, Melisa. Z ultimatom. To pomeni? Ultimat, koga imaš raje, imaš mene, ki boji tako rekel, dokaži, uh-huh. Gremo na pogovor nekam, na neko za zdravljenje, na neki, da začnemo govoriti in delati teste, če boš obljubil, da ne boš delati teste, če ne, pa ultimat, lej. Kaj pa, da je nekaj na zdravljenje, ali pa... Ali pa, da bom predlagal komuno? Tudi. Verjetno bo burna reakcija, ne? Lej, ne bom
to mi pokaže, da ima voljo nekaj spremeniti. Ne? Ker to je odvisnik, ki zna dobro igrati vlogo žrtve. Ne? Mm-hmm. Pa se prej manipulirati. In dosti krat so ženske tle tudi tiste, ki so so odvisni v smislu, da se počutijo sposobne, ker one kao pomagajo, ne pomagajo nič, ne? Mm-hmm. Samo vzdržujejo to. To je bilo tako nežno, se pravi. Ultimat, le, če hočeš, da sva še skupaj, znači, da boš nekaj naredil, boš šla nekaj na pogovor, pa tam vidimo naprej, kako se bo zdravo, če ne, pa je zguba časa. Kaj pa recimo ta način je dober, da jaz kot foter, moj, ne vem, karikiram 20-letni sin je odvisen od kokain, rečem, le, če greš v komuno in priješ manj čist, ne vem, ti bom kupil avto. Ne. Ni dober način ne. To. Ne, zakaj? Ne. Zato, ker bo bil kogun, je samo, da mu kupiš avto. Ja, ne. Ja, ne smije biti, ne. Ti greš v komunu zaradi sebe. Vedno prvo te nekdo prisili, da greš mm-hmm. na pol noci zaradi sebe. Je bil en, sin od enega znanega politika, ki je bil pri nas in moj oče rekel, da mu bo kupil avto, stanovanje in še dobro službo. In je bil 3 leta noti, jaz bi zgnezdej še enkrat 3 leta noti. Zato. In kaj je je prišel ven in spet začel na drogo? Ne, začel piti. Začel piti. In postal slabša oseba, vzvišena preveč, tako da svašta. Je bil boljši pri... Koliko je pa star? Ko jaz je star? Svašta. Ja, je že povedal, kako je s tem začel, tako da tisti, ki ste to zamudili, domača naloga... Prevrti. Tako, greva naprej. Aha, to jednom džaner, uvijek džaner, sva to je na začetku povedala, on ne verjame v to. Boom sprašuje, kako prijatelju pomagati stran od koke, to je zdaj tak verjetno podobna fora kot partner, partner, jo. Ja. Veš, veš, v prijateljstvu, jaz kad sem začutil komuni, je to, da prijatelj ti je tisti, ki ti bo povedal v facu. Ne oni, ki ti bo trapko po rami in pol se si dobro. Ja, ne, to ni nič. Ne. In tudi prijatelj je oni, me je šel ful na jetre, mi šel enki me, David, sva se skupaj drugiral, je povedal moj starčin, da se spet drugiram, ne. Mm-hmm. Je bil cigan, ova duh, špijun, ne vem ja, kaj, ima, zdaj sem mu hvaležen. Ne, tako da, tudi povedal starčin, pa če se žali, če se žali, le, jaz ti ženi samo dobro, sem tvoj prijatelj. Ja, res je. Traktor ima dobro vprašanje, evo, kaj bi se dan danes skupil z denarjem, ki ga je zagonil za odvisnost? Evo, predstavljaj se, da se ta cifra ti kapne na račun. Kaj bi si privoštil? Čeprav si rekel, da nisi mahnjen na material, ampak... Poplačal bi si kredit, da ne bi se vozil službe, da bi kupil en soliden, normalen avto. Okay. In kar je ostalo, bi si kupil neko grsonjerco, ki bi dajal najem. To. Da nimam nič neki ful na strani noče me tega. Pa en hud dopust, sej, koliko sem opazil na Facebooku, rad potuješ, ne? Ja, ma hud dopust. Da li te ni več do tega? Ma, meni do potovanja... Veš, meni je ravno, ali sem jaz na Maldivih, mm-hmm. ali sem na Bernardinu. Meni je važno, da sem z ljubljenimi osebami. In raj sem na Bernardinu, da se imamo fajn, kot da sem na Maldivih, pa da sem v kurcu. Ja, ni, mislim ja... Uživancija je stanja duha. Ja. Tako da, to sem lih par dni nazaj v tem neki pisaru pa... Ja, vse je lepo bilo tudi tam samo. A ja, na Maldivih si bil? Sem bil 14 dni. Je bilo lepo, snorklav to, pa če sem izdobil ono, kao klasika, ono, po 14 dneh se zakolješ, ki te dolgce smo i bilo tam. Ja, to so pa vsi rekli. 3 dni in ga ima Maldive, že to. Boštjan, Mateja, lepo zdrav. Obema vsa čas brane to, da je nehal. Vauks, ti si pa tak kralj. O, hvala. Gremo dalje. Dobro, katera je najljubša droga? To bi ga mogli vprašati 15 let nazaj. Meni je bila heroin, ampak kot sem rekel prej, vsako telo ima predispozicijo za svoje in če gremo zdaj vprašati ljudi okoli, eni nimajo sploh radi čokolade, eni imajo Oreo, eni imajo Milko, eni imajo to, vsak ima svoje. Ne? Vsak se bo svoje da mi povej, imaš še kdaj kakšne travme ali pa spomine na to, kaj si delal? Se spomniš, da je? To je zgilno. Zgilno. To je zgino, to je drugo življenje, to je čisto drugo življenje. Gremo naprej. Pizo, dobiš, dosti ljudi te sprašuje, včeraj v samskemu moškemu niste ga veli, kaj vprašati? Da preberem, tukaj je bilo nekaj. Staš Mijatović, ko smo imeli spoznavni teden v Portorožu s sežansko srednjo, si nam prišel predavati 5 let nazaj in res samo svaka čast. Lahko rečem, res si mi pomagal, da nisem in ne bom pomislil na drogo. Evo, to je influencer. To je pravi influencer.
kar vam vedno govorim. Džabe. Ne da kupiš kremico, nego da ostaviš drogu. Evo. Evo ga, maš kodo za... Skućno kodo za da bi drogo. Brane 15 za 15% ja, pred dileriju. Postavimo čaren humor. Juri Milauc, Brane, ali po tvojem mnenju starši za otroci dovolj komuniciraju glede droge kot preventivni ukrep? Ne, ful premalo. I tudi starši se sami tudi ne pozanimaju po dovolj. Mm-hmm. In mislio pač bo ko bo, ne, boljše preventiva kot kurativa vedno in uzeti, ampak ne, se ti pravim prej, moram gledati sanskega moškega, da vidim na mesto, da pogledam, da si neki zvečer, ko imam čas, ne, a jutri spet ne morim je uni, kaj je kemal, pa jutri spet ne morim je uno. Kje že kemal? Ja, dobro. Ampak, viš, jaz sem o to prijel, da je moj foter bio uni pravi, zagriženi policaj in me marsikaj glede ja. Droge povedal in me je ustrašil, verjamem. Ja. Moje smo dva sina, oba da sta baš v komuni in oba dva vesta. Ko sta bila manjša, ker niso tu, ker niso pridni, polk lažijo, polk niso pridni v šoli, polk so zlorabljali, ker so jedli sladkarije preveč, ta starejši že, ker je droga in oni govori z unimi, ki so bili odvisni od računalnika in on zdaj se pazi računalnika, naprimer. On se zaveda tega in on sam vidi in ugasne, je preveč že. Ja, mislim, nice. Hej, kaj bomo lagali? Veš. Itak. Rudi Prdec, jaz spet dejadi iz Ostrime, eto. Rudi Prdec, vsa čas gospodu, da se je rešil tega zla. Sem ga poslušal že na več drugih podcast platformah. Vprašanje. Je res, da je odvisnost od pornografije lahko tudi zelo huda, če ne najhujša? O tem sem že govoril na streamih, ampak deša ti svoje mnenje, Brane. Najhujša odvisnost je vedno tista, ki jo ima tista oseba, ne, se pravi. Mm-hmm. Tako da lahko sveda, če je to tvoje, to je ti remi najhujiš. Tako da ja, sveda lahko odvisnost. Te pravim, sem enega fanta v komuniki, 3 dni se zaprl v sobo, ni prihodil ven, ne, se pravi, ni jedu, ni nič, pil vodo in stav in drkal po tri dni, ne, v kup. Prihodil v službo seveda zaradi tega, no se, ne. Ja, je tak. Ja, mislim, vse karkoli je odvisnost, je problem. Ja. Zdaj, ali je to poker ali hera. Ja. Hreha, koliko ozdravljenih odvisnikov od drog, ne drugih odvisnosti, se nazaj preda drogom tudi po opravljenih 2 letih v komuni? Polovica, več kot polovica. Zelo zanimiv stream drugač. Hvala. Niti. Imate kakšno statistiko? Ja, imam. Gledajte, te od oka povem. Oni, ki končajo program, ima 80% jih je vredo, sigurno. Nice. Sigurno. Gledaj. Se pravi, komuna je resno najbolj efektivna, da se tega stranja rešiš. Ja, ker je tudi tako dolga, ne samo čas, ni potrebno čas, če pa tudi aktivno delati v tem času in ima vse tiste komponente, ki jih v zunaj nisi imel, da je spet pridobiš, da ti postaneš res. To pravi šola življenja, da postaneš človek, v bistvu, da se naučiš imeti sam sebe rad spet. Ne? In to, ampak je to osnova. Ti v teh 2 letih zdravljena greš lahko domov za dan, dva, kot recimo... Ti greš po enem letu, greš domov, mislim, jaz sem bil 3 leta bil program takrat, zdaj 2 leti. Ti po enem letu greš domov za en teden in potem... Se pravi, v tem enem letu nikoli ne greš domov? Ne, razli, če imaš kakšne pregled zdravstveni okay. Tam ali nekaj to, ja, če ne, nimaš kaj iskati doma. Po enem letu greš domov za en teden, preverba, da vidiš, na čem si. Ne? Ki ono leto prvo je tako škakljivo, vrljivo, malo misli, da si ful dobro, ono, dobo si kirjen, delaš v sklecu, dveče, ne vem, kaj priješ ven, spet je matra, presran si, hodiš tam spet po ulici in si počutiš ko majhna kokoš. In se takrat, sicer pa čutiš, da si nekaj naredno in se z veseljem vrneš nazaj, še ono drugo leto končaš. Te dajo na test, ko priješ nazaj? Ne rabim te. A ti zaupajo? Mislim, mu zaupa. Tvoja stvar. Tvoja stvar, če si zadeval, tvoja stvar. Če boš povedal, če ne, boš ti nosil posledice. Res ne bom dal delal testa. Čeprav se dosti krat tudi se vidio. Priješ zadet, med drugi 6 tam, veš, da te bo vidili tako. Itak. Škoda testa. Melisa, te sprašuje, ali poznaš PUM, kjer hodijo mladi s problemi, z drogo, predvsem? Ja, poznam, dosti hodim. Je učinkovita PUM? Hodim redno v Škofjo Loko na PUM. To je projektno učenje mladih? Ja. Okay. Ja. Če je efekt, ne nemam pojma, ker nisem tam jaz hodil. Zdaj predvidevam, če so dobri, to vse je učinkovito, če so dobri tisti, ki so tam zaposleni in če znajo nastaviti tako, da je interes in tako, če ne.
Ne vem, nisem te stroke, tako da ne vem, če učinkovito. Meni so enkrat predlagali pum, ker pum ni samo za droge, pum je tudi recimo za delikvente, ki so šolo pustili. To so bili tudi oni, kaj so zdaj prebežniki, ali kaj so tako, drugi, tako. Tujci, pa tako, tako da lej. Enkrat so meni tudi predlagali, ja, ko sem jih pustil srednjo in sem bil na zavodu in so mi predlagali ta pum. Uh-huh. Ampak na zavodu ti ta pum predlagajo, kot da si retardiran. Ja. Kot da ono, zdaj boš ti bil tam, kako je po tebi ime, o zdravo, Jan. Ne. Jaz, ko sem bil tam, ki se pravim, par, kot sem bil, so bili kar bistri te fanti in punce. Ne, ampak na zavodu imati narobe, prisli, ne. Ja, in točno se je bilo videlo, ne, zakaj ima težave, kje ima težave, ono, sploh tam, ko sem bil v Guškofji Loki, to ono, uh-huh. Doma, bolan, bolani odnosi, doma, kmetije, alkoholizem, pustimo še one, tudi, kaj velja za kmete in tam, tako to. Mar se kaj slabega, brdega. Verjamem. Si bil kdaj odvisen od gemblanja, sprašuje, fako, ko vprašal, noro. Ja, sem bil, sem rekel prej, sem bil... Sprašuje, prvi, boom, one, si. Sem bil prvi odvisnik od unih avtomatov na poker, uh-huh. In potem šele postal odvisnik kot od droge, a potem sem morati na heroin, ni bilo dovolj denarja za oboje. Aj, tako. Tako da, ja, sem bil tudi odvisnik. Zomi Zorni Junior sprašuje, kako lahko starši prepoznajo, kdaj je otrok zasvojen s tehnologijo / igricami? Takrat, ko mu ne rečeš, da ne in se mu začne trgati. Ja. Dej mu en teden brez, ne, pa da vidimo. Jaz sem naredil s to mali mojim, po leti smo dali PlayStation, imam doma, nisem igral 5 let. Kaj imam doma in se kaj igramo neko, eno, ono, Call of Duty, uh-huh. igramo malo, nekaj je najbolj zanimivo. Ok, dosti zdaj, ajde, zdaj ugasni, ne, skoče vidi njegovo reakcijo. Kaj, dosti? Ja, dosti, ok, čau. Potem še enkrat mi vprašal, če bi igrali, nikoli več me ne vprašal za... Pa ne, da on zdaj ne vem, kaj, tudi on bi, veš, da bi igral, tudi on igrice. Starša odgovornost je, kako prepoznaš, če preveč. Ti rečeš, ti določiš. Ko se mu trga, se tako se... A se niti ne rabiš, ti poveš, koliko je. Moj je hotel tablico, zdaj za resni dan, je dobro, lep. Oni pravijo, da se nisem normalen. Po ure na teden imaš tablico lahko. Računalnik imaš pa 3 ure na teden za igrice in si ti lahko razdeliš te 3 ure. Če hočeš jih spucati vse dnevom, pol še z njim imaš nič. Ne? Lepo, dober na svet. In vedno si pušča za konec vikenda, kao da bo takrat, ne? Mm-hmm. In ne porabi vsega, gre ven na BMX in tako, mu ne more porabiti vsega, moj brez veze. Tako da je starš pove, določi, koliko je. Je tak. Ne? In se pozanima, se pravi, ure na dan, ena ura maks, ima maks na dan, ko je starejši 6 let in to je to. Ja, igrice, toliko, koliko otroka naučijo, toliko mu tudi, bom rekel, vzamejo. Ja. Sploh postane odvisnost. Ja. Ker jaz sem bil en tak, oba z bratom, to smo noreli, živčni, brcali, ono škatlo, moram zmagati, foter nam skrivo tipkovnice, ja, ni da ni, ne. Tako da, ja, igrice so dvorezni meč. Staš, kako se je Brane rešil osamljenosti? Prosim za vprašanje. Evo, zdaj pa še za odgovor, prosi. Ja, ko sem bil v drogi, sem bil osamljen. Pa sem šel v komuno. Se je nekaj še ta osamljenost. Imam enega prijatelja, ki vedno se boji biti osamljen in hodi iz zveze v zvezo. Ne? Uh-huh. Ma če ti imaš sam sebe, nisi nikoli osamljen. Jaz takrat nisem imel sam sebe. Ne? Pol v komuni sem najdel sam sebe in še ful ta način. Sem spoznal ful ljudi, ne moram reči prijateljev, ne, teh je res pravih, ampak ful ljudi sem spoznal, s katerim imam dobre odnose in res sem, ne moram reči, da se res počutim bogatega zaradi tega, evo, to je tam ono bogatstvo, ki poznam ful dobrih ljudi, s katerimi lahko kadarkoli pokličem in oni mene, tako da. Osamljen sem pa bil, ko sem bil drogi, sem pa bil osamljen, ker se nisem imel rad, kot sem neko prej. Mark F. N.N. te sprašuje, če si kdaj dobil kakšno kazen glede droge. Kazen, ja, sem imel, jaz ko sem bil v komuni, nisem niti vedel, ne, kdo odpiral neko verte, ko so prihajali domov, ne. Ja. In nisem niti vedel, jaz če ne bi v komuni, bi dobil 3 leta zapora, ne. In potem je šla sodnica na roko, da mi je dala, po enem letu sem prišel, sem rekel, da grem nazaj, po 2 letih sem prišel, sem rekel, da bom končal in mi je dala 3 leta pogojenja. In drugi 2, ki so bila z mano, sta pa šla zapor. Blaž Mlakar, ali je možnost, da greš s heroina brez komune? Oziroma, če poznaš kakšen primer, da je nekdo se... Sve, da greš lahko brez heroina. Jaz sem šel 100krat brez komune s heroina. Nisem šel pa za odvisnosti, pa nisem šel. Uh-huh.
Ne, z napačnega življenja pa nisem šel. Poznaš koga, ki je brez komuna se rešil od vistosti? Poznam. Ni več na heroinu, ampak kot sem rekel prej, še vedno slabo sebe ali pa... Mm-hmm. Ne vem, je dobil otroka in pa če neho ima še vedno ono, še vedno laže doma ženi vara ali pa kaj takega, tako da... Ne pravim, se se tudi da, ampak to je ono, res, kot sem rekel, to ono loterije, meni ti ne loterije, imaš manj šans. Blajo, velik pozdrav za oba, še posebej za Braneta Kralja. Meni osebno pomagal na poti iz pekla. Hvala, Brane, pozdrav od Blajota. Blajo, pozdrav nazaj. Co? Ja, vem, kateri je. Se ga spomniš. Ja. Pozdrav, Blajo. Vidimo, kaj še. Ajde, še dve vprašanje in je to stvari. Dobar stream. Sva ga kar šibala. Šibala, ja. Brez tistega, kaj zdaj. Ja, ima tako? Ne, nijem pojem. Pri meni težko, da je. Kaj misliš o fugah? To sprašuje Vito Ivančić. Isto ko, kaj. Isto ko vse do zdaj, kaj. Isto vse tvoji čiki. Tudi niso. Jaz sem še na cigaretih, tudi to moram nehati. Fuge čiki, žvečeš tobak, kaj vse. Pač. Slabo mislim. Itak, slabo, ja. Slabo, kaj će misliti. Evo, Mateuš Čužek, ima tu zanimivo vprašanje. Kaj bi naredil, če bi tvoj otrok kadil, oziroma se drugirao? To sem že razmišljal. Kot prvi vrste moram reći, ne bo nikoli da u roku ogen, da ne bo, nisam. Okay. Delam pa že zdaj, da ne bi tega, se pravi ono kar je meni manjkalo. Če bi, vem, da bi se pogoril, mislim, ker to pa znam videti, pa vidu kje je v ocenu in komuna direktiva. Komuna, ja, se vedo takoj. Takoj brez, pa, brez. Što me še zanima? Jebem ti baterije, kurjenje in temperatura. Viš tako dobro stream je, da smo ga zažgala. Ja. Kaj ti še zanima? Ja sam še to enforcema mi dva. Znam da se kamera prižge. A je pravilen način to, da zvlečeš odvisnika na silo v komuno? Se pravi, da ga strpaš v avto, da ga pelješ, da ga brcneš v red in ga pustiš tam in prije nazaj čist. Je pravilen način to? Dobro, ti si to zdaj res v porabu tako. Kot se rekel prej, ja, na silo. Noben se ni zbudil zjutraj in rekel, va, ke lep dan, lej, danes pa grem. Pa danes bi kar šel v komuno, evo, ne, ne, ne obstaja, ne. Vsak je bil prisiljen se strani nekoga, ki mu je dal vedno. Je postavil pred dejstvo, lej, ali to, ne. Dosti jih je zbežalo pred dolgovi, dosti jih je zbežalo pred zaporom. Pride žena, reče, ne boš čudo trok, grem stran, če ne se ne spraviš v red, ne. Dosti je takih, ali pa starši, gledaj, te bomo vrgli, gledaj, na cesto, ne. In pol greš, seveda greš pol. In noben ne gre tudi takrat, misli, se bomo samo malo glumo, ma že ki si tam, in pol začenjaš videti, malo posluša druge in počasi to spreminje, na koncu gotoviš. Rečeš, pije, da sem prav hvaležen, da sem postavil tukaj, čutim, da je dobro, ne. Ma je pripeljal kdaj kakšnega odvisnika dejansko, kot sem opisal, da so ga pripeljali? Ne, ker ga ne. Jezni tam, evo, mejte. Ne, ne bi ga vzel tako. Ne. Ne, moramo biti prvi kakšen razgovor. Tako pa ga tudi ne bom vzel, da bi pol tanke razbija in pol itak bo šel domov. Itak. Pa tako to ne. Evo, zdaj pa res zadnje vprašanje. Kaj pa meniš o 12-letnikih, ki kadijo? Sprašuje Teo. Tega je itak vedno več, danes so cigareti že. Ja, vem. Se pravim, ta doba se niža. Sem šel v Izolo, v osnovno šolo italijansko pred par leti, bil 12-letnik, so mu našli nekoliko 50 gramov trave in... Koliko let star? 12 let. 12? Ja. 50 gramov trave? 50 gramov trave, ne vem koliko, 400-500 evrov, ki mu je brat dajo, da on dela, pač ki je bil tako mlad, ne. Skoda sem na psihiatriji v Ljubljano, imel 12-letniku, že takrat ime že dva overdoze z Xanaxi, ki jih je naročeval preko interneta. 12-letnik? Ja. Koliko pa je bil najmlajši odvisnik od komuni, kjer delaš? Ena punca je imela, 14 let. 14, od če se je bila odvisna? Na igli. Ja, imel sem pa enega fanta, ki ima 15 let. Slovenka? Ja. Fuck. Jaz sem pri 12 letih imel tudi 50 gramov maščobe, ker sem imel po moje niti 10 kil. Ja. Ja, misliš, da je to internet tudi kriv, da se toliko busne pri mladih in droga? Kaj, internet je zelo, ker če ni kontroliran, ne?
ker imajo lažji dostop, konec koncev, verjetno. Ali. Ja, seveda. Eno je to, prav komunikacija, prav tudi... Ker ne bi rekel, da so filmi, to sem, to, jaz sem gledal kot otrok Rambo, ta klanje, ne da ni sanjal, da bo enkrat vojak v Vietnamu, mm-hmm. pobijal Vietnamce, mm-hmm. pa nisem zdaj nobenega ubil, nisem morilec. Mm-hmm. Samo fantazija je delala, ne? Tako da jaz ne bi rekel, da so te serije, to nič krivo, to je samo, gledaš. Eno je način življenja, sigurno ta stil življenja, ki je dolgočasen, ker je vedno bolj materialen, ker že, jaz se stalno ponavljam, ampak žal je tako, ker je že otroštva, ne, ko sem ti rekel prej, sem gledal te tvoje figurice, pizda, kdaj sem jaz dobil tega, ona Himena, tam sem ga ono, sem dobil muda do kolena, dok sem ga dobil enega, se pravi, ni več, danes mali reče in takoj kupiš in kupiš in ni onega pričakovanja. Preveč, prehitro. Samo odprej darila, noče niti gledati, samo odprej, ok, oni, ok. Res je, in že pri 12-ih i on ima že vse te, veš, te, ima zadoščeno vsem in je prazi, nišče novo in kakšne cilje, kaj njega boli za cilje, radi tako mi imamo too tako much, se kupijo. Too fast. In, ja, in pol samo še droga ostane, razumeš, da mu zapolni te, in pol hiperaktivni, gore, dole, vade se, pre hiperaktivni, sve so bili super hiperaktivni smo bili, pa te pe trenirati nogometami in, pa košarko, nek šport ga upiši in to, ne. Yep. Zdaj ga treba voziti, nisem imam časa, ne, treba, spet smo tam. Starševski ego. Ja, ja, žal, žal, ampak je tako, ne, vedno so starši. Otrok je ogledalo staršev, ne, tle nimaš kaj, ne. In džaba ti lahko neki, govoriš neke troku, če delaš ti kontra, pol. Da govoriš, ne si vrtat, njemu težiš, ti si vrtaš, ja, on si bo vrtal, ker ti gleda tebe. In tako je. Res je. Nič, dragi moji, hvala vam za ogled, upam, da vam je bilo fajn, hvala ti, da si vletel. Hvala vsem za subscribe, donacije in komentarje in vprašanja. Tako da, dajte se imeti fajn. Upam, da se še v januarju vidimo s kakšnim zanimivim gostom. Če ne pa februar, dalje akcija. Tako da, lahko noč. Še kakšna modra misel za konec. Galadriel, hvala za donacijo. Imaš še kakšno modro misel, ki ti pade ta trenutek na kamen. Ma. Na kamen, na pamet. Kamer, ma une, une ne bom, ne vedno govorim. Bodite izvirni, delajte tisto, kar imate radi, ne kar imajo drugi radi. In čim dlje stran od drog. Ja. Hvala vam, lahko noč in se vidimo. Čau. Čau, čau.